Tako, lepo pozdravljeni vsi. Kar lepo število se je vas zbralo. Nisem si mislila, da to 66. Nisem si mislila, da toliko ljudi zanima pravzaprav pridelava semena, pa sem zelo vesela. Danes smo tukaj v imenu pravzaprav knjižnice Sevnica, ki me je povabila na to predavanje in me tudi gosti. Žal pa direktorica knjižnice ima ene težave z računalnikom, zato vas ne more osebno pozdraviti. To so tudi prej tisti par, ko vas je že bilo prijavljenih, imeli en pogovor. Tako da vas v imenu knjižnice Sevnica, v imenu njene direktorice, gospe Anite, iskreno, iskreno pozdravljam, se vam zahvaljujem, da ste tu. Pa mogoče še čisto tako, zakaj pravzaprav smo danes tu, ne, to bi vam verjetno ona povedala, ker knjižnica Sevnica se loteva enega prav posebnega projekta, meni zelo ljubega, moram reči, to je tudi knjižnica semen. Se pravi, v knjižnici Sevnica se boste od zdaj naprej lahko sposojali tudi seme. Mogoče bo uspela do konca pogovora urediti, da vam bo lahko sama povedala, na kakšen način. Žal pač jaz se nisva dovolj dobro pogovorili, da bi vam točno način napovedala, ampak zagotovo pomeni sposojanje semena to, da boste vi nekaj si sposodili, pa potem v jeseni vračali. Če pa želite v jeseni vrniti seme, ga je pa seveda treba pridelati, ne? In glede na to, da v Sloveniji je znanje o pridelavi semena, se mi zdi zelo, zelo zgilno. Zakaj? Zato, ker je pač nekje okrog leta 90, recimo še mogoče malo prej, še kar malo prej, ampak takrat so še ljudje kar delali svoje seme. V bistvu postalo seme na policah relativno poceni, lahko dostopno. Čas, pravi naš čas, ki ga imamo pa namenjen za sebe, za svoje prostočasne dejavnosti, pa se iz leta v leto krajša, verjetno tudi razen tistim, ki vam je uspelo preiti na, bom rekla, novega delodajalca, na spis, ne, pa tudi tisti upokojenci tudi nikoli nimajo časa, no. Ampak skratka, ja, za pridelavo semena je potreben še dodatni čas, ne. To ni enako kot pridelavo zelenjave za hrane, ampak je potreben še dodatni čas. Zdaj, čisto iskreno povedano, jaz sem zdaj kar začela, zato ker je predavanje relativno dolgo, pa ne bi rada, da bi vas predolgo zadrževala tu. Tako da bom kar začela s predavanjem, ker na koncu me gospa še prosila nekaj o sadika. Zdaj, mogoče, čisto tako, jaz imam sicer pripravljeno vse o pridelavi semena, pa zakaj je to potrebno, pa tiste osnovne pravila, ki veljajo pravzaprav za vso seme. Ampak na koncu imam, če bom videla, da bo časovno šlo skozi, ampak kolikor sebe poznam, je običajno se mi pol zmanjka časa, da vam povem vse še osnove pridelave sadik, bom verjetno po posameznih skupinah botaničnih, spravi po brasikah, ne vem, solatnicah, korenjikah in tako, mogla preskočiti. Tako da mogoče kar grem na naslednji posnetek, da vam povem pravzaprav, da tudi kar nekaj, mislim, slovenske literature najdete v Sloveniji. Drugače tudi, ker je tudi mi bilo rečeno, da pa ne, videla sem, da je z nami tudi gospa predstavnica Društva Ajda. Društvo Ajda v Sloveniji se mi zdi, da je prvo začelo pravzaprav s promocijo tudi pridelave semena in skoraj vsako društvo je tudi v okviru kakšnega občinskega ali pa drugega projekta tudi napisalo majhne knjižice. Drugače pa na spletu, to, kar zdaj tukaj vidite, najdete na spletu, se pravi pridelava semena poljščin, pridelava semena zelenjadnic in pa to pomeni uporabe certificiranega semena. Mogoče danes tega sicer ne bi smela dati gor, ampak kljub temu se mi zdi prav, da ljudje tudi to vejo. Certificirano seme je uradno to seme, ki ga prodajamo, ne, prodajati se necertificiranega semena ne sme. Toliko, da vam samo pojasnim. Ravno zato, ker se mi zdi, pridelava semena je zelo težka. Pridelava semena v razmerah klimatskih, ki jih imamo zdaj v Sloveniji, je pa še težja, posebej semena zelenjadnic. Lažje je pridelati seme rastlin, ki jih tudi jemo za seme, ne vem, recimo fižol je med zelenjadnicami takšen, ne, že graha ni čisto enostavno pridelati, ker dejansko potem proti koncu rastne dobe skrb zboli. In zato je potrebno vedeti in potrebno nekatere stvari upoštevati, drugače pa ne zato, dobro, pa mogoče sem zato jaz pravzaprav tu z vami, ker sem avtorica knjige. Jaz sem ekstremno, ekstremno ponosna in res vesela, mogoče od vseh knjig, ki jih je zdaj, nisem jih niti štela, ampak mislim, da jih je že enih osem, od vseh knjig pravzaprav najbolj z veseljem pisala prav to knjigo, to je knjigo Seminarstvo. Ravno zato, ker pač v vmesnem času, ko se je postajalo poceni, pa časa vedno manj, so ljudje nehali pridelovati lastno seme, babice so odšle, ne, na žalost, takšno je pač življenje in v bistvu nimamo niti več koga prav vprašati ali pa da bi nas kdo naučil, ne.
Včasih, ko se je to seme ravno nehalo pridelovati, je bilo tudi tisti čas, ko smo deca že tirali z vrta dol, nimamo časa, pojdi se igrati, da bom jaz hitro naredil. To pa pomeni, da se ljudje niso naučili od tistih, ki jih pač poznajo, ki bi jih lahko to naučili, jih niso naučili te pridelave semena. Tako da, pa, gospa mi je tudi zagotovila, da ta knjiga v knjižnici je. Jaz vam res predlagam, da si hkrati, ko se boste sposodili seme, poskušate sposoditi tudi to knjigo. Mogoče bi bilo zelo dobro, da bi ta knjiga tudi ostala, pravzaprav vsaj ena ves čas v knjižnici, da bi se ljudje lahko skopirali tisti najbolj del, ki jih zanima. Ne? Tisti osnovni del, pa prvi del, bom danes povedala, vse te osnove, tak da ni potrebno tistega prvega dela brati, ampak recimo, če si boš posodil seme solate, da se skopiraš tisti del, kako pridelati seme solate. Ker je pa tam zelo natančno razloženo in seveda danes ni teorije, da jaz to vse skupaj razložim v tem času, ki ga imam na polago, tako da res vabljeni tudi seveda normalno k sposoji knjig v knjižnici, če verjetno še kdo, ki ni iz pač te okolice Sevnice, tudi druge knjižnice, to knjigo imajo, skratka, ker bo zagotovo treba seme vrniti, če se ga bodo v knjižnici sposodili. No, pa gremo zdaj pravzaprav naprej. Zdaj najprej, če govorimo o semenu, je zelo dobro, da se pravzaprav zavedate, da pravzaprav spoznate, kaj seme je, čeprav si vsak misli, da vse ve o semenu. Ne? Dejstvo pa je, da načelom ali pa rečem podzavesti vemo, jaz bi pa rada vedno, ko karkoli predavam ljudem o zavestva ene stvari, ki v bistvu vejo. Jaz vedno, kako mi kdo reče, se to sem že nekoč slišal, ja pa sem čist pozabil na to. Ne? Zdaj pri predelavi semena so te stvari še bolj pomembne. Zakaj? Zato, ker običajno ljudje smatrajo, da seme neka mrtva stvar. Dokler ne skali, delajo s semenom skoraj tako, kot bi delali s peskom ali pa z žagovino. Ne? Mogoče sicer bolj kmet, jaz si zelo pozarjam, da ti recimo ene vreče pšenice, ko kupiš seme, ne smeš metati prikolice dol kar na tla, tako, ko počnejo. Ampak tudi konec konca, če kupimo semensko vrečico v trgovini, pa jo damo vmes med, ne vem, steklenice, olja, pa soka, pa kaj podobnega, tudi ranimo seme. Ne? In to, da se zavedate, kaj seme je. Seme je v bistvu, ne rastlinica v malem, seme je rastlina celo z lončkom za zemljo zraven. Se pravi, če imate vi, če kupite eno rastlino posajeno v, mislim, da je v lončku in v cvetličarni, bote zagotovo in zavili in je čist nežno nesli domov in pazi, da se ne bo prevrgla in podobno, enako bi bilo treba delati semeno. Res sicer je, da je seme v semenskih vrečicah, teh uradnih, ki jih kupimo, ne, v trgovini, do neke mere zavarovane, te semenske vrečice niso v navadnem prepirju, zelo pogosto najdete notri še eno malo vrečko, če ste opazili, ne, ravno zato, da je seme notri zavarovano, predvsem pred zunanimi vplivi, ko so vlaga, temperatura, predvsem pa svetloba, ker vsi tri faktori pravzaprav pospešijo kaljenje semena. In zdaj, kaj to pomeni pospeševanje kaljenja? To ne pomeni, da bo seme v vrečici vskalilo, pomeni pa, da začne se v semenu hrana, ki je namenjena mladi rastlinici, porabljati. Ne? In potem dolžina časa, ko to seme normalno kali, začne padati. Na mesto 3 leta, kot je recimo, ne vem, dobro kaljenje semena solate, recimo bo to kaljenje samo leto pa pol dobro, pol pa ne bo več tako dobro. No pa, da grem na hitro, da ne bom res dejansko predolga. Zdaj vidim, da se 3-2 dvigne roko. Aha, mogoče bi mogla še na začetku nekaj povedati. Danes smo na tem Zoom varianti, ki se reče webinar, to pomeni, da vi sami si ne morate mikrofonov klapljati, tako da bi vas prosila, da vsa vprašanja, ki se vam sproti porajajo, dajete v tisto eno posebno zadevo, ko spodaj piše Q&A. Če vidite, Q&A piše in tam kliknete in dajte vprašanje, zakaj tukaj, zato ker tu bom lažje odgovarjala, ker tu bo vrstni red in ko jaz odgovorim na vprašanje, ga v bistvu prečrtam. Zdaj vidim, da še nekdo dvigne roko, drugače pa, ker ne vem zdaj, ali je to namerno dvigovanje roke ali je po pomoti, boste zelo težko, se pravim, zelo težko boste karkoli naredili. Jaz pa tudi ne morem sproti gledati, kdo roko dviguje, jaz bom zdaj sem pogledala, kdo, gospa Boža Maurič, vidim, da je roko dvignila, en, ki je prijavljen kot Jožica, pa en gospod, ki je prijavljen kot Kivan. Gledajte, se pravim, zdaj načeloma, če bomo predavanje prekinili, res ne bo šlo skozi, ne? Tako da, zdaj, gospa Anita je tudi nekaj napisala, da ima tehnične... Aha, bom jaz kar prezrala, kar je direktorca knjižnice Sevnica še napisala, kar zdaj je vmes. Pozdravljeni, se opravičujem, imam tehnične težave, zato vas pozdravljam pismo. Kot je že gospa Miša povedala, pričnemo jutri v Sevniški knjižnici z izposojo semen, zato lepo vabljeni vsi, ki ste blizu, da se oglasite pri nas in si izposodite, sicer mislim, da to lahko vsi berete. Skratka,
Res dobro je, da mislim, zelo zanimiva, uporabna zadeva, ni prva v Sloveniji, v Sloveniji že nekaj knjižnico dela in kolikor so mi rekli, so vsi kar navdušeni nad tem in v bistvu stvari delajo, tako da res vabljeni, zakaj pa ne. No, v glavnem gremo k našemu semenu. Vsako seme ima neko lupinico. Zdaj, tale lupinica je bolj ali manj trda, na srečo med zelenjadnicami, vse temi glavnimi, ki jih pridelujemo pri nas na vrtovi, ni nekih izjem, ker drugače pri kakšnih okrasnih rastlinah, recimo okra je mogoče tudi med njimi takšna, so ponekod te lupince tako trde, da se v bistvu smirkovim papirjem malo to lupinico pred kaljenjem ne zdrobi, ampak zmanjša, zato da sploh seme lahko uspešno kali. No, pri zelenjadnicah ta zadeva ni potrebna, potem ima noter eno malo rastlinco, ki ima vedno list, zdaj ali sta dva lista, ne, ali en list, to je odvisno od botanike, ima neko malo stebelce, pa ima neko malo korenič. Ne? In kar je najbolj pomembno, v semenu je toliko rezervne hrane, koliko je pač rastlina bila sposobna v to seme dati. Rastlina, tako kot vsako živo bitje, je razen mogoče človeka, daje v bistvu vso svojo energijo, vse, kar ima, daje vedno v seme, kratki v svoje potomce, ne, tudi živali, včasih celo so pripravljene umreti, sam da njihov potomec preživi, ne, pa tudi znajo potomca pojesti, če vidijo, da se bo mučil in isto se zgodi pa rastlina, če vam kdaj, ne vem, cvetovi dol pade, to pomeni, da rastlina preprosto se ne počuti dovolj dobro, da je nekaj narobe in zato odmetava cvetove, ne, ali pa plodičke, recimo kumarce se to včasih zgodi, ali pa bučke, ne. Lahko pa, da je pač ni prišlo do oploditve in če ni prišlo do oploditve, tudi seveda pol cvet propade, tako da ni, dvojno je. No, v glavnem pa kaj hočem reči, v vsakem semenu, ne glede na velikost, jaz imam tu seme fižola, ker je tako najbolj tipično, ne, v vsakem semenu je tudi rezervna hrana. Rezervne hrane je toliko, kolikor se je tekom razvoja te rastline, se pravi v teh stoletjih, tisočletjih, pač odvisno, koliko je stara, katera rastlina, pokazalo, da je potrebno, da rastlina naredi prva dva prava lista. Se pravi, od kaljenja pa do te, ko se prvi pravi listi, ne klični listi, postavijo vodoravni položaj, šele tukaj je rastlina sposobna sama črpati hrano in ne samo črpati, v bistvu se korenino ima že prej, ne, če tu pogledamo, vidite, da je korenina že veliko prej, ampak v bistvu klični listi še niso sposobni fotosinteze, se pravi, kljub temu, da so zeleni, niso sposobni to, kar rastlina iz zemlje potegne, spremeniti v listno maso. To je zelo pomembno. Ne? In zdaj en odgovor, zakaj se vam včasih zgodi, da recimo, to se dostkrat ljudje sprašujejo, ko se je dve, tri sorte, solata je taka tipična, ampak tudi recimo korenček pa peteršilj pa še kaj, v bistvu sem posijal, ena solata je prišla ven, druga ni prišla ven, čeprav je bilo na vrečici enaka kalivost napisana ali pa sem enako delo s semenom ali kakorkoli. Čist preprosto, zato ker je drugemu tistemu semenu zmanjkalo hrane. Zdaj zmanjka pa hrane lahko tudi zaradi dolge kalivosti. Se pravi, če vi sejete korenček peteršilj zdaj ven na prosto, tudi v rastlinjak, če nimate res zelo dobrega semena, potem se lahko zgodi, da bo te hrane zmanjkalo. Seme je kalila, se pravi, ni bila laž napisana na vrečici. Dejstvo pa je, da zakonodaja, semenska industrija, morate verjeti, semenska industrija je v bistvu najbolj bogata industrija, še bolj bogata od fitofarmacevtske. Samo to bolj uspešno skriva kot fitofarmacevtska industrija, ne? Oziroma farmacevtska je bolj pravilno rečeno. In v bistvu ima zelo močan vpliv tudi na zakonodajo, ne? In vam čisto tako povem, jaz sem delala v seminarstvu oziroma na selekcijskem centru Ptuj v klasični pridelavi semena, praktično od takrat, ko sem končala fakulteto, se pravi od leta 1989 z enoletnim premorom, takrat sem bila pripravnica, pa potem do leta 2002, se pravi, kar nekaj časa sem delala tam, sem se kar veliko učila in to je seveda čas Jugoslavije, tisti, ki ste malo starejši, pa verjetno vas je večina, še se spomnite te časov, naj vam povem, da je bila zakonodaja stare Jugoslavije, kar se tiče kakovosti, kvalitete semena, ki se sme prodajati na trgu, sigurno najmanj 100% ostrejša, kot je ta zakonodaja, ki je zdaj. To morate vedeti. Pač, ko smo v kapitalizmu, je denar bolj važen, kot so važne stranke, ne? Celo, bom rekla, filozofija naše Evropske unije je takšna, da bo tako ali tako vsak naredil vse, da bo njegov potrošnik zadovoljen z njegovim materialom, se pravi, bo vedno dajal najboljši na trg, to seveda ne drži, ne? To smo se že skusili. Poleg tega morate vedeti, da tudi tujina zelo dobro zna ločiti seme, ali bo šlo seme v Sloveniji, ali bo šlo seme v Srbiji, ali bo šlo seme v Romuniji, ali bo šlo seme v Nemčiji. Jaz sem bila v enem takem skladišču, sicer je bilo semensko krompirja, ne tega našega klasičnega semena, ampak je bilo prav gor napisano na paletah. Takrat je bila še Jugoslavija, ja. Je bilo napisano Jugoslavija, Nemčija, Francija, Italija. Se pravi, točno vejo, kam seme gre,
Nam so se sicer zgovorili, pa da so rekli, da je to zato, ker ima vsaka država svoje predpise, ne? Morajo pač ustrezati tistim predpisom. Ampak, če da imamo mi stroge predpise, ne? Ampak mislim, da vam je jasno, kaj hočem s tem povedati. Skratka, kakorkoli, vi morate vedeti, da v vrečicah, ki ga jih imate, je napisana samo kalivo semena, ni pa napisana energija kalivosti. To si kar v knjigi preberte, kar je, da ne bom preveč časa zgubljala. Dejstvo pa je, da mi seme, da seme v laboratoriju kali pri idealnih pogojih, mi, ko ga pa mi posejemo na vrt v zemljo, ki je mokra, ki je hladna, ki je vetrovna, kjer še kakšen škodljivec zraven najde, pa seveda niso idealni pogoji. In če v semenu ni dovolj hrane, za rastlinco se zgodi, da vam rastlina sicer celo pride ven včasih, jaz sem to večkrat videla, a potem kar zgine. Včasih to prepišemo polžem, včasih tudi res polži to naredijo, včasih je pa prav preprosto, ker je šlo za staro seme. In to vam je zdaj odgovor, zakaj pač ima seme neko svojo starost kalivosti, ne? Neko dolžino kalivosti. Ker seme ves čas to hrano, ki je noter, to se morate vedno zavedati. Hrana, ki je v semenu, se ves čas porablja, ampak zelo, zelo po malem. Podobno kot neki medved ali pa ježki po zimi spi. Se on ne neha dihati, pa se ne neha, ne neha utripati. Ampak namesto, da bi imela, ne vem, dva utripa na minuto, ima recimo dva utripa na uro. To je semeno. Hrana v semenu je v takšni obliki, v ne rečem temu dormantni obliki, in se zelo počasi razgraja do temu kalčku dostopnega hranil, ne? Ko pa pride zraven voda, zato ne sme nikoli k semenu priti zraven vlaga. Zato sem rekla, da je tudi pred zračno vlago zavarovano to seme, zato semena, ki ga boste sami pridelali, nikoli ne skladiščite, ne hranite nekje v neki kuhinji ali pa celo v kopalnici, ampak tam ni toliko, v kuhinji pa marsikdo kdaj hrani kakšnem predalu seme, kuhinja, veste, ima vedno visoko zračno vlago, zato se v njej kuha. Ne? Če boste tam hranili seme v navadni vrečica, bo to seme ves čas po malem to vlago črpalo, ne bo sicer začelo kaliti, čeprav se tudi lahko zgodi, bo pa pospešeno se ta hrana porabljala. In namesto, da bi to seme lahko kalilo tudi 5-6 let, ker če je dobro predelano, tudi tako dolgo kali, vam tudi se lahko zgodi, da vam bo samo 2-3 leta kalilo. Ne? Tako da vas opozarjam, zato je dobro vedeti, če vi date seme v neko vrečico, ki se pol tlači z nekimi steklenicami in podobnim, se tudi nastajajo mikrorane, ki jih rastlina hoče zaceliti, zamašiti, pravzaprav vse to, ne da ne bi se ta izgubljalo, da ne bi hranila izhlapevala iz semena in s tem tudi porablja to hrano. Ne? Spet se ta kalivost, bom rekla, v leti zmanjšuje. Tako da se zavedate, semenom ravnajte tako, da je to živo bitje. Ne ga dajati na sonce, vrečice, recimo, dobro, se v avtu tega več ne počnemo, če si smo dali torbico na zadnjo polico, ne, da je potem cel čas, ko smo se vozili, sonce sijalo po tej torbici. V vsakem primeru mora biti seme, to bom še pol na koncu, tudi pravilno shranjeno. Ne. Zdaj, še čisto na hitro, čeprav koliko bo časovno, ampak vseeno, zato ker me zelo, zelo moti to, da pri nas zamenjujemo, kaj je to kvaliteta semena. Tega se morate zavedati. Ne. Kaj je kvalitetno seme? Zelo pogosto nekateri mislijo, da kupijo ekološko seme, pa mislijo, da so kupili najvišjo možno kvaliteto, kar so jo lahko kupili. Lahko, da so jo, ni pa nujno. Zakaj? Zato, ker že spet smo pri materinski rastlini. Materinska rastlina boljše se počuti, bolje zdrava, bolje, bom rekla, vitalna, več lahko hrane da v to seme. Zdaj, pri ekološki pridelavi, sami veste, je veliko, veliko težav včasih, ne, posebej, ko imamo kakšna ali zelo vlažna, predvsem, kadar imamo zelo vlažna leta, ne. Varstvo rastlin, ne da ni možno, seveda je možno, ampak ni tako učinkovito, kot je kemično varstvo, spravi, čeprav lahko tu spet debatiramo, ne, da tudi tu so zdaj nastali problemi, ampak v vsakem primeru, da to ni nujno, da je ekološko seme, kar se tiče kalivosti, najbolj kvalitetno. Zagotovo je pa daleč, daleč, pa še enkrat daleč najbolj kvalitetno, kar se tiče varstva okolja. Ne glede na to, ali seme delajo v Južni Ameriki, ali ga delajo v Franciji, ali ga delajo v Italiji, ali ga delamo pri nas, nekje je bilo zaradi pridelave semena, če ne, ni ekološko pridelano, okolje umazano. Ne? Zdaj pri tej, bom rekla, vse splošni premakljivosti, ki včasih ni bila, pa pravzaprav ne glede na to, kje svinjamo na našem planetu, vedno ta zadeva do neke mere pride do nas. Ne? Se pravi, zato, glede tega je sigurno ekološko seme najbolj kvalitetno, ni pa sigurno, ne, ni pa nujno, ne da ni. Ni nujno, da je najbolj kvalitetno, kar se tiče kalivosti. To vas že opozarjam. Druga stvar, mogoče čisto mimo grede, zdaj, ker o tem se pol ne bomo več pogovarjali. V glavnem, če je bilo pridelovalno leto zelo suho, zelo vroče po celi Evropi, to vedno pač zdaj pri teh poročilih vse zvemo, ne, potem lahko pričakujete drugo leto tudi to ter seme, ki je v trgovinah nekoliko slabše kalivosti. Ne.
Polje, spravi, mi vedno samo gledamo na kalivost kot kvaliteto semena. Če dobro kali, smo zadovoljni, pa ni nujno. Ne? Pri semenu imamo še kar nekaj, bom rekla, nekaj postavk, ki nam lahko nekaj povejo, ki nekdo nekaj rabi. Prva je čistoča. Čistoča semena, to pomeni, koliko je v tistem semenu, ki smo ga mi kupili ali pa naredili ali pa pridelali sami primesi. In te primesi so lahko tako tujki, se pravi ostanki plevc, ostanki stebel, lahko so pa tudi tuja semena. Ne? In zelo pogosto v ekološki pridelavi, posebej tam, kjer se seme pobira s kombajnom, je veliko semena plevelo še zraven, če ni to dobro očiščeno. Tako da tudi to je zelo nujno to narediti. Ne? Če imamo veliko plevc zraven ali pa celo ne, ali pa tudi nekalivega semena, polovičk semena, recimo pri fižolu, ki ne kalijo, ne? To vse šteje iz čistoče. Ne? Vi kupite pa kilažo. Sicer kupite grame, ampak kupite kilažo, se pravi, več je nečistoč, več ste denarja dali za smeti na mesto za samo seme. Ne? Pa tudi potem pri samem, zdaj na vrtu ni problem, za lastno pridelavo to ni problem, če pa delaš to na večji površini, si pa dobesedno sešteješ točno, koliko semena gre, ampak ti računaš ne koliko je semena, pa koliko kalivega semena moraš dati na hektar. Ne? Problem je pa v tem, da če seme ni čisto, seveda ni tu samo skalivo seme, ampak je tudi zraven to in je že spet sklop na njivi ni takšen, kot mora biti, če pa sklop ni takšen, kot mora biti, pa ne moreš pričakovati visokega pridelka. Ne? Potem zdravstveno stanje je zelo, zelo pomembna zadeva. Nekoč nekdaj v starih časih, ko je večinoma, verjetno večina od vas kupovala seme, pa delala na vrtu, pa smo se na tisto seme, ki smo ga kupili, lahko zanesli, je bilo najprej, kar se tiče zakonodaje, glede zdravstvenega stanja veliko strožje, kot je zdaj. Z semenom se lahko prenaša velika večina klasičnih bolezni, ki pol rastline imajo, velika večina, ne vse, ampak velika večina, in obene pa ima še seme svoje bolezni, svoje težave, ki v bistvu nastane tekom pridelave, bolje seme izpostavljeno, se pravi manj skrito v neke košarice, v neke plodove, recimo plodov, ki recimo imajo teh težav veliko manj, kot jih imajo recimo, ne vem, motovilci recimo, ko ima čisto izpostavljeno seme. Ne? V glavnem zdravstvenem sprem semenom si lahko prenesemo številne bolezni naprej in seveda z semenom, ki, na katerem je bolezen, si ne more, boste se zelo težko šli pol ekološke pridelave. Zelo težko, ker si bolezni prenesete že sabo. Ne? Potem pa, če prej sem to omenjala, bom zdaj samo na hitro tako imenovana energija kalivosti. To je ena enota, ki jo v vseh laboratorijih semenskih šteje. Se pravi, v določenem številu dni, ne vem, to je predpisano za vsako rastlinsko vrsto, ampak to je zelo kratek čas, se šteje, koliko je takrat semena skalilo. In ta kalivost je v bistvu poljska kalivost, nažalost. Ne? Medtem, ko pa zakonodaja pa predpisuje končni kalivost, ki je pa po določen po drugem dnevu dni prešteta, ne? Ampak včasih se zgodi, da če ta energija kalivost nizka, se pravi, če je po tistih mali dnevi zelo malo semena skalilo, pomeni, da zunaj v hladnem, v slabih vremenskih pogojih seme sploh ne bo skalilo. Ne, žal pa tega podatka, kakšna energija kalivosti, seveda nimamo. Ne, tako da se tu ne moramo nič pomagati. Tega nikoli ni bilo na vrečicah, ampak hočem samo povedati, da je energija kalivosti bi mogla biti za moje pojme še celo bolj pomembna kot končna kalivost. Posebej za rastline, ki se seje v mrzlem ali pa v zelo vročem poletju. Ne? Teža tisočih semen za vas ni tako zelo pomembna, ali pa mogoče je, recimo tipičen primer je motovilc, kjer imamo lahko seme od par milimetrov veliko pa do skoraj pol centimetra, še nekatere sorte imajo veliko seme. In recimo mi rečemo, z misli se bom rekla, da potrebujete 5 gramov semena za 10 kvadratni metrov, ne? Zdaj, če imamo vso seme enako, kot je recimo, ne vem, pa še solata nima vsa enakega semena, potem ni takega težava. Težava je že pri fižolu, ko imamo čisto drobnega semena do velikega, ker recimo, zdaj je izgovorilo o hektarskih, ker sem na to, mislim, malo bolj sem se jih zapomenila. Recimo fižola sejemo od 100 do 200 kil na hektar semena. Zdaj, kakšna je to razlika v denarju tudi, ne? To pomeni težek tisočih semen. Tam, kjer imamo drobno seme, kjer je ta teža pravzaprav nižja, tam v bistvu bo dovolj 100 kil semena na hektar, tam, kjer pa imamo debelo seme, bomo pa mogli vzeti 200 kil na hektar. To verjetno bolj iz krompirja poznate, ampak hočem tudi povedati, da tudi včasih je tudi to pomembno, pa še nekaj ta teža pomembna, kar še ne pomeni, vi je sigurno ne ste nikoli tehtali, ampak toliko, da za vašo informacijo. V bistvu, če vi imamo eno sorto, pa vemo, da ima ta sorta teže tisočih semen toliko, pa nam je eno leto ta teže dost niže, ne? Če to v laboratoriju merijo, žal pri zelenjarnicah to ne merijo. To pomeni, da je bilo tisto leto s pridelavo semena nekaj narobe, da je v tem semenu ali veliko puhlega, nekalivega semena. To je ena varianta, druga varianta pa je, da ima vso seme zelo malo hrane
In bo kalivost tega semena ne bo trajala, recimo 3 leta, 5 let, kot je predpisano, ampak manj. Ne, to pa pove ta informacija. Posmo še pa glede tistih zadev, ki pa so potem pomembne, kaj iz tega semena zraste. Ne. Ena stvar je sortna čistoča, da res, če kupimo ljubljansko ledenko, da so vse rastline približno enake, kot bi mogle biti po zakonodaji, kar se pogosto danes dogaja, da ni mogoče prav radiče najbolj tipičen, ne. Če se, če grem gledati, se kar za glavo primem, kdo je potem sploh dovolil, da se to prodaja. Ampak žal, se pravim, za zelenjadnice je zakonodaja takšna, da marsikaj dovoljuje. No? In pa kvaliteta sorte, to je pa to. Ne vem, ali vam je paradižnik dober, ali solata prave barve, ali je prav krhek list, to je pa pol stvar. Ne? Ampak ne smemo mešati mi kvalitete semena z kvaliteto sorte. To pogosto ljudje naredijo. Ne? Pa še nekaj, ne? Še nekaj moram to povedati, ker sem pravzaprav že skoraj pošteno jezna na to. Nikoli ne govorimo o avtohtonih semenih. Vedno govorimo o avtohtonih sortah ali pa o semenu avtohtonih sort. Avtohtonega semena ni. Govorimo o semenu rastline, ne o neki avtohtonih, ne vem, kakšni zadeva. In vedno moramo, tudi za novinarje mogoče, ker baje, da so prisotni, vedno govorimo o avtohtonih sortah in predelujemo seme avtohtonih sort, ne avtohtona semena. To, kdo si je ta izraz mislil, ne vem, ampak v glavnem dejansko to je popolnoma strokovno napačno. In zdaj so selekcijski center semenarne Ljubljana odkupli, hvala Bogu, da ga je odkupla država. Jaz sem zelo vesela, zato da bo stvar, upam vsaj, da laufala naprej, čeprav pogosto stvari, ki jih ima država, seveda dela še slabše, ko preko so bile privatne, ampak vseeno. In zdaj so ga imenovali, ne vem, zavod za pridelavo avtohtonega semena ali nekaj v tešnem stilu, še neka državna inštitucija tako nestrokovno imenuje, to je meni grozno. No, zato sem zdaj rekla, da vas bom še na to opozorila. V glavnem, zakaj bi seme pridelovali? Vi verjetno zato, ker si ga boste sposodili, če si ga sposodiš nekaj, si moraš tudi vrniti, ne? Ampak v bistvu najbolj gre za to, da obdržimo to, kar imamo. Domače avtohtone hišne sorte, danes ne bo časa, čeprav sem razmišljala, če bi vam še to povedala, kaj je sorta, kaj je hibrid, kaj je GSO, mogoče lahko samo to povem, da hibrid nima nobene, no čisto nobene povezave z gensko spremenjenimi rastlinami. Hibrid je samo poseben način zlahtnjenja, kjer točno poznamo očeta pa mamo, pri sorta pa poznamo samo mamo, ampak zdaj več kaj ni časa. Skratka, za moje pojme je to, kar imamo doma. Zdaj, jaz sem tu napisala domače avtohtone lokalne ekotipe sorte pa z veliko, zakaj? Ker uradno po zakonodaji je sorta samo zadeva, ki je bila preizkušena v uradnih inštitucijah, preizkušena vsaj 3 leta in je bila tam ugotovljeno, da je v redu, da je sorta drugačna od tega, kar se že prodaja, da daje dovolj dobre gospodarske pridelke in pa da tudi iz tistega semena, ki ga oni potem raznožuje, naprej zraste ista rastlina. Ne? To je, in to potem pride na, ali pride v sortno listo posamezne države, kot je recimo Slovenija, ali pa pride v katalog evropskih sort, ki ga imamo, to je podobno kot sortna lista, sem se drugače imenuje, in samo te zadeve bi se uradno lahko rekla sorta. Ne? Zato jaz govorim tudi običajno bi lokalni ekotip, ampak čist po domače, pa vedno rako rečemo tudi domače sorte. Za moje pojme je to, kar še obstaja na kmetijah, kar še obstaja niti ne več na kmetijah, ne bolj bom rekla pri hiši, bolj pravilno rečeno, je isto kulturna dediščina, isto se iz te zadev lahko ugotovi, kaj so nekoč naši predniki jedli, kako, kaj mi je bilo všeč, kaj so delali, kot je naša kulturna dediščina, vse stavbe, knjige in podobno. Ne, in to se mi zdi glavna stvar, zakaj bi si pridelali seme, ne? Zdaj to, ali bomo znižali seme v ekološki pridelavi, to so stroške, to kar pozabite, to kar tu piše, to je v bistvu, jaz sem zato malo vprašaj od zadaj, ker če delaš seme pravilno, jaz si bo znižal stroške, če pa ne delaš pravilno, si boš pa povišal, ker če imaš ti bolano seme, boš imel veliko nižje pridelke in tudi pol probleme naprej, skratka, to je to, ali pa, pa tudi to nove izboljšene odpornejše tipe. Glejte, dejstvo je, to je res, ne? Čeprav ne tako zelo, kot nekateri pravijo, ampak vseeno, res je, če si vi naredite svojo sorto, se pravi, če vi s pravilnim načinom, bom pol povedala tako na hitro uspod, kako se to dela, odbirate to, kar je vam, vedno odbirate to, kar je vam všeč, kar je pri vas najbolj zdravo, kaj da pri vas tudi dober pridelek. Ne? Če tako delate, potem si v bistvu v nekaj letih, odvisno pri samoprašnicah, traje to relativno hitro, 4-5 generacij, se pravi 4-5 let, recimo pri solati, pri kakšnem zelju ali pa kje, pa tudi 10-15 pa več let, dobite eno svojo boljšo sorto, boljšo zadevo, ko ste pravzaprav kupili ali pa koga dobili. Ne? In to je pravzaprav mora biti vedno vaš cilj. Vaš cilj ne sme biti samo, da delate to, kar imate, pa obdržite, ampak da to izboljšate še naprej.
Kako deliti, bom pa danes povedala. No? Pa v glavnem, težko je danes na našem trgu že zelo pogosto dobiti ekološko pridelano seme, še težje pa dobiti seme kakšnih slovenskih manj znanih avtohtonih sort. Pa imamo tega že zelo veliko v Sloveniji. Drugač pa mimo grede, še samo za vašo čisto lastno in bolj izobrazbo, ko boste slišali te izraze. Zdaj so se v tem trenutku odločili, da ne bomo več imeli avtohtone sorte, pa domače sorte, pa udomačene sorte, kar je pravilneje. Če me vprašaš, ampak ker je teh izrazov toliko in ker pol ta zadeva mora iti zakonodajo in je pol problem, gre za to, da zdaj vse, kadarkoli boste slišali govorjenje o lokalnih sortah, to je zdaj en skupni izraz, lahko rečem, da govorimo tudi o avtohtoni sorti, kakšna razlika med avtohtono pa med domačo. Avtohtona sorta je tista sorta, ki je nastala na slovenskih kmetijah, tako da so jo kmetje odbirali ali pa gospodinje odbirale in jo same naredile in jo je potem semenska hiša v bistvu samo tam dobila, mogoče malo je bolj izboljšala, malo je bolj izenačila in podobno in jo prijavila v sortno listo, medtem ko domače, ali pa bom rekla, je nastala z odbiro. Medtem ko domače sorte so pa sorte, ki so plod dela slovenskih strokovnjakov, domače sorte imamo recimo pri krompirju in to odlične domače sorte, ki delajo na Kmetijskem inštitutu, mogoče tudi kakšna druga sorta, mislim, kakšna, recimo nekaj delamo tudi na, nekaj se dela na zelju, nekaj se dela na fižolu, vse ostalo so avtohtone, uvožene oziroma domačene sorte, pa mislim, da vam je jasno, kaj so, ne, to so pa sorte, ki niso nastale v Sloveniji, tudi Volosko srce ni avtohtona sorta, da ne bo kdo mislil, da je avtohtona sorta, Volosko srce je francoska sorta, ampak je pri nas že tako, bom rekla, udomačena ali pa posvojena, da je lahko rečemo, da je slovenska sorta, in zatem rečemo, da je to udomačena sorta. Ne? Vse skupaj pa gre potem zakonodaja, tudi po posebnih predpisih, ampak to ni važno. Zdaj, kaj je najbolj nevarno? Ne? Že prej sem omenila, daleč najbolj nevarno pri lastni pridelavi semena, za moje pojme, je zagotovo to, če ne delamo v redu, če ne delamo prav, da si prenašamo naprej bolezni. Viruse zanesljivo prenašamo naprej, tudi kakšno bakterijo, to mogoče najmanj, pa gljivice, se pravi bolezni, to sem že rekla. Druga stvar je pri tem, če ne znamo pravilno delati ali pa da nas vreme zafrkne, da izgubimo to svojo sorto, ki jo imamo, ne? Da ne pridelamo semena. Zato je mogoče še en takšen nasvet pri pridelavi lastnega semena, če ima sploh lastne sorte, ki jo imate, ne? Nikoli ne porabite vsega semena do konca. Vedno si pustite en del, vedno si napišite letnico gor na vrečico, to še na koncu. Ampak v bistvu si ga vedno pustite, če bi se karkoli zgodilo v tistem pridelovalnem letu, da ne boste ob seme, ker to je pa potem res velika škoda. Drugač, mimo grede, ko sem prej to govorila, v Sloveniji obstaja zelo dobra genska banka, ki hrani te domače semena, tako da če ima kdo kaj posebnega, pa želi, da bi se ohranilo za potomce, pa ni siguren, da bo uspel to seme, da ravno včeraj sem se pogovarjala z eno gospo na to temo, no, da bi ga uspel, da bo imel čas kakorkoli, da ga bo lahko prideloval še naprej, naj pošlje nekaj semena to gensko banko, ki je na Kmetijskem inštitutu, naj proba čim bolj opisati, odkot je, kaj je, ali je to od babice, koliko let je pri hiši, mogoče osnovne lastnosti, zato da se bo to seme ohranilo. Namreč te stare sorte, ki so na kmetijah, ne, so tudi zelo dobrodošel vir, recimo se bo vreme močno spremenilo, kaj se naredi, gre se v gensko banko, se malo pogleda opise, pogleda, mogoče če je kjera sorta, ki boljše dela v vročini ali kakorkoli podobnega, in se od tam spet naprej nove sorte išče. Ne. Genske banke po svetu so pomemben vir tega, da najdemo sorte, ki se bolj prilagajajo tem vremenskim spremembam. Ne. Zelo pogosto se zgodi, to bodo potem tudi videli en primer, ki se je zgodil v času prehoda iz Jugoslavije v Slovenijo, da pade vitalnost populacije. Kaj pomeni, če ne delamo pravilno, če ne odbir, če ne razmnožujemo dovolj veliko število rastlin, če ne delamo odbire, če pustimo kar cveteti, pa množimo to, kar je slučajno, kar nismo pojedli, ne, ker ni bilo tako dobro, da bi pojedli, potem iz tistega, kar smo dobili, naredimo slabše. Lahko imamo težave, lahko se nam skriža, recimo, ne, to. Jaz, recimo, da toliko povem, ena čudovita sorta, ki je bila na selekcijskem centru feferonov, sladki feferon, izredno poln, sicer temno zelen, kar ni najbolj zaželeno v Sloveniji, ampak res popolnoma nič hud, nič, res se ni pojavljalo nič slabega na njem, se jim je očitno eno leto uspel skrižati z hudimi feferoni in je fertik, ko se ti enkrat pride spet ta stara prast, namreč ostrina paprike, ostrina feferona, ostrina čilijev je naravna lastnost te rastline, ki so jo z odbiro odstranili, da dobimo do sladke stvari. Pa vsako živo bitje, pravzaprav vsaka populacija teži k tisti starostni, tisti prvi, prvotni obliki, ki je zunaj v naravi. Ne? In ko ti enkrat dobiš ostrino noter, ne dobiš več ven.
ali pa zelo težko, pa kar leta traja, da spet dobiš ven. Ne? Pa še nekaj, predvsem na večjih površinah, to ni toliko primer na vrtovih, ampak vseeno, da si s plevelom, da si zraven z semenom razmnožuješ še plevel. Ne? Imaš potem, ker dostakrat kombajn tega ne loči, neki vintmilino več nimamo na kmetijah, to se je vse prodalo, to so nam Avstrijci vse pokupili, se pravi nekaj, tudi izgubili smo znanje o tem, kako seme čistiti. Ne? Tudi to je ena posebna znanost, o kateri jaz tukaj danes niti govorila ne bom, ker je preveč dela s tem, pa pokazati bi vam nekdo mogel, ampak v bistvu gre pa zato, da tudi tega ne znamo več. Ne? V knjigi pa je napisano, ampak je opisano, zdaj pa ti moraš pa še to tehniko v roko dobiti. Ne? To, da jaz nekaj napišem, kako sem videla, pa tako kot so mi punce opisale, kako so one delale, tudi jaz ne znam recimo eni stvari narediti sama fizično, vem pa, kako se dela. No, v glavnem, to je to, ne. Zdaj pa gremo k tem osnovam. Tu pa vas nekaj prosim, tu je naštetih 3, 6, 8 stvari. Od tega, mogoče najbolj ta kombinacija pridelek semenarjenja ni toliko pomembna, vse ostalo tukaj se ne da delati bližnjic. Tu ne moreš ene stvari preskočiti, ker nimam časa, ker imam premalo prostora, najpogosteje. Vse veste, jaz pa imam taki mali vrtek, jaz moram imeti 50 paradajzov gor, ne. Pol pa jih ljudje natlačijo, pa ne vem še kaj vse naredijo, ne. Podobno, mislim, zdaj sem malo tako karikirala, da se razumemo. Ampak tukaj ni odstopanja. Prva stvar, ki je zelo pomembna, je to, da rastejo, vi veste, da se rastline med sabo križajo. S tem, da ja, še prva stvar, križajo se med sabo, ampak samo znotraj iste vrste. Med vrstami križanja ne obstaja, mogoče je neka malečka izjema, recimo tipična izjema sta rdeča pesa pa blitva, ki se lahko med sabo križata, ker sta si v bistvu tako blizu skupaj, še sorodno, ampak načeloma se med vrstami se rastline ne križajo. Toliko, da veste, ne vem, ne morejo geni, ker rekel, prva stvar, ki sem jaz slišala pri gensko spremenjenih rastlinah je bila, zdaj bodo pa ti geni kar skakali sem pa tja, pa če bomo imeli, ne vem, koruzo, pol bomo pa naenkrat že grozdje imeli. Aha, enkrat je bilo, aha, zato ima tako grozdje vedno zdaj okus po ribah. Ker sem rekla, da lahko tudi iz kakšne ribe vzameš kakšen gen, ki vidiš, da ti dobro dela, pa ga daš v rastlino, če hočeš. Ne? Se pravi, medvrstna križanja niso možna. To vas že zdaj opozarjam. Znotraj vrste se pa lahko križa. Kaj to pomeni? Če imate vi tri različne ali pa štiri sorte buč na vrtu, se vam bo zanesljivo skrižale. Ker to pa tudi velja v naravi. Narava bi rada bila čim bolj pisana, čim bolj, bom rekla, biodiverzitetna, to je taki moderni izraz zdaj, neki se uporablja. Skratka, se podobno velja, ne vem, verjetno kdo od vas pozna pri psih, ne, imaš doma rodovniško psičko, lepo psičko, rad bi imel rodovniške mladiče, pa sploh noče biti z nekim rodovniškim psom, pa imaš hude probleme, da se z njim spari, ne, bo se pa s prvim mešancem za vogalo spari, ne. Zato, ker narava pač preprosto hoče imeti pisano, narava hoče imeti veliko količino različnih genov, oziroma za eno lastnost različne gene, ravno zato, ker taka pisana populacija se veliko lažje prilagaja vsem spremembam, ki se dogajajo z vremenom. Torej, ne samo klimatske spremembe, tudi te na nivoju leta, na nivoju dneva. Ne? Če imaš ti, ne vem, čist tipični primer, imaš, to je v bistvu lahko rečemo ena populacija, ena taka sorta, ki še ni čisto izenačena, se pravi, ki nismo čisto ukalupili v en model. Ta sorta recimo zelo dobro dela, bom rekla zdaj recimo cvetače, sredi poletja, v vročem poletju, ni občutljiva na dolg dan in nam dobro dela. Ja, pa pridemo na eno deževno poletje, pa nam niti ena rastlina ta ne naredi. Ne, če pa imamo eno sorto, ki je pa malo, recimo ena rastlina malo lažje dela v vročem vremenu, bo v vročem vremenu krasno glavo naredila, v ne vem, malo bolj deževnem bo zgnilila, druga pa bo glavno v deževnem dnevu naredila glavo in tako naprej. Potem pa mi vedno na vrtu nekaj pridelamo, redko kdaj imamo maksimalne pridelke ali pa bom rekla rekordne pridelke, vedno pa nekaj imamo in to narava hoče. Narava noče uniformiranosti. Narava hoče biti pisana in mešana. Ne? Mi jo s tem, ko pač izberemo za seme, če to naredimo, ker to je pa tisto pozitivno odbira, ne? Tisto, kar je najlepše, najboljše, pa premagamo svoje želje potem, da bi to pojedli, s tem delamo, ožimo genetsko število genov, ki so v sami populaciji, ker sorta je tudi populacija. Ne? V glavnem, se pravi, prva stvar je dovolj velike razdalje med rastlinami, da preprečimo to križanje. Naj vas pa opozarjam, mislim zdaj rekla, znotraj vrste. Ne? To pa pomeni, da se recimo lahko nekatere tudi vrtnine križajo z divjimi rastlinami. Pri nas imamo veliko divjega korenja, nobene težave ni, da se ne bi divje korenje skrižalo z tistim domačim korenčkom, ki ga mi razmnožujemo. Podobno velja za divjo cikorijo.
upam, da veste, pa sem pol tistemu poslikcu imela, pa vam pol pokazala. Pol naslednja stvar je pozitivna in negativna odbira, kaj to pomeni? To pomeni, da za seme vedno, brez izjeme, naprej puščamo najlepše, najboljše, najbolj odporno, najbolj zdravo, mogoče ali najbolj zgodno ali najbolj pozno, to je vaša stvar, kar si želite, ne? In predvsem negativna odbira, da ne dovolimo, da bi rastline, ki niso v opisu sorte, ki so malo drugače zacvetele. Zdaj, če imamo to srečo, če raznožujemo vrtnino, ki jo prej pojemo, preden cveti, ni težava, ne? Tisto pojemo, kar ni tako, kot bi moglo biti. Ne? Težava nastane, če nam rastlina prej cveti, kot pa mi jemo, ne vem, recimo se fižol ni tipičen, ampak recimo buča, ne? Potem pa mi pravzaprav težko zavržemo tisto in se nam lahko ena lepa buča, ki je točno take oblike, take barve, ima toliko semena, pač kar si želimo, skriža z eno, ki je pa najslabša, kar je možno. Ne vem, recimo, da si rečem, grem na golice, ker vam bo to najlažje, ne? Golica, se pravi to, da seme ni oblečeno s tisto lupinico, to je stvar 20-30 let, nič več. To je prišlo do ene malo močnejše mutacije, da se pač tista lupinca več ne dela, ampak tista lupinca se vedno, vedno znova hoče delati. To sem jaz lepo videla na seminarni, ko si buče, recimo si imel nivo buč, hektar buč, mi smo vsako bučo, ki smo si odžel od zune, ki je bila dovolj velika, lepa, smo jo presekali in se točno videl, ene so imele malo bolj temno seme, ene so imele malo svetlo, na eni se si že videl tisti rob vtisnjeni od lupince, skratka narava gre vedno nazaj k tistemu, kar je bilo prej. Ne, in če mi jo ne odbiramo, če ne odberemo točno ta pravga, to, kar hočemo imeti za seme, lahko imamo težave. In če se nam recimo ena buča skriža z eno okrasno bučo, ki je imela tudi oblečeno seme, potem ta buča nikoli več ne bo oljna buča. Ali pa bo spet trajalo kar lepo število let, da to naredimo. Skratka, pozitivno in negativno odbira slikce vam bo pol pokazala nujno. Ne. Ta tretja stvar, ko sem že prej rekla, dovolj veliko število rastlin, ki jih raznožujemo, se pravi, ki cvetijo in druga drugo oprašijo, da ne preprečimo oprašivitev sorodstva. Tukaj pa pademo skoraj vsi. Zakaj? Zato, ker ljudje mislijo tudi velike strokovnjake, sem srečevala, ki so, mislim, prav doktorje znanosti ali pa mogoče magistra, no, da ni bil doktor znanosti, ki je rekel, vse pa to ni noben problem seme za sebe predelati. Preprosto nekje poišči, imamo, ne vem, damo ven kot, pa damo tam dva zelja, pa dve cvetači, ki še tako je rekel neumnost, pa dva ohrota, pa lepo tam si predelamo seme. Ne. Glejte, v živalskem svetu, da ne govorimo o človeku, v živalskem svetu, zakaj imamo rodovnike? Ravno zato, da ne pride do križanja v sorodstvo. Ne? Vsi veste, da križanje v sorodstvo vedno pomeni lahko velike probleme, posebej, če se to dogaja več generacij, ne? Kar bi se pri rastlinah komo zgodilo, če bi imeli premalo število rastlin. Vsi, ki imajo ovce, pa imajo ovna v čredi, se pravi, da delajo na tak način, si ovna vsako leto zamenjajo, zato ne bi ovn svojih čerkov oplodjeval. Ne? A pri rastlinah se ti pa normalno zdi, gledajte, če imate vi samo dve rastline, ki se vam raznožujete na vrtu, govorimo, tu je prašnica, pri samo prašnicah je zadeva drugačna, pomeni, da tisto seme, ki ste ga pobrali, imate v roki same brate pa sestre. Se pravi, če naslednje leto iz te skupine semena raznožujete, naprej ste križali med sabo brate pa sestre. To naredite dvakrat, trikrat, pa imate cel cirkus. Nikoli več ne prijete nazaj in tiste čiste, da dobrega semena, kot sem prej rekla, ne? Bolj nekaj primerov vam bom bolj na slikcah pokazala, ampak to je osnova, spravi dovolj velike razdalje med rastlinami, zato je pa ta stvar zelo težka, predelek seminarjenja, zelo težko. Najprej, že prva stvar, ko sem prej rekla, mi smo postali da človeštvo, pravzaprav pa zahodno človeštvo, samo človeštvo uživancije, se pravi, vedno si jaz, se le še bolj so vsi drugi, vedno hitimo, vedno nekaj delamo, vedno hočemo imeti najboljše, najlepše, celo preko svoje zmožnosti, kar se tega tiče. In tu je enako, najlepšo solato bomo odrezali, pa pojedli, najslabšo je pa tisto, ki je slučajno zacvetela, pa pusti za seme. Po pa ne veste, ali ta zacvetela, zato ker je že bil čas cvetenja, se pravi, da je šla preko glave, ali je zacvetela zato, ker je prišlo do neke poškodbe, ali zaradi vremenskih sprememb, tu še ni nobenega problema. Problem pa je, če je zacvetela, zato ker je že njena genetika slaba, da ne dela v redu glav. In dvakrat, trikrat to naredite, četrto leto boste imeli same rastline brez glav. To je taki tipični primer, ker pri solati se to izredno hitro zgodi. Ne? To je problem, pa problem to, ko imaš majhen vrt, malo prostora, pa sem vam že prej rekla, buče se med sabo križajo, se pravi v tem primeru imaš lahko problem, ker preprosto ne moreš semena buč predelovati. Ne? Pol pa seveda skrb za posevek in opora, že prej sem vam rekla, tako dobro, kot se materinska rastlina počuti, tako kvalitetno seme bote pa predelali. Se pravi, treba paziti opora, zakaj rastline
ki padajo po tleh, potem ko zasemenijo, pa da imate, da seme nastaje na tleh, bo seveda bolj bolano. Ne? Pa še kaj se zgodi, že začne kaliti in tako naprej. Ne? Pravočasno s pravilom. Mogoče bom zdaj čisto na tem mestu že to povedla, pa pol na hitro šla čez to zadevo. V glavnem, zakaj se gre? Če vi seme pospravite, poberete prehitro, kaj se vam bo zgodilo, to seme ne bo kalilo ali pa sploh ne bo kalilo, recimo, ne vem, tipični primer je naprimer paprika ali pa kumarel, ne, pribuča že načeloma, vemo, kdaj je zrela, pa ne čizvedno, ne. Paprika pa kumare mora spremeniti barvo, da ima sploh kalivo seme. Dokler je paprika samo bledo rumena, tudi živo rumena, recimo, če govorimo o sortah, ki so živo rumene, pa ne spremeni barve seme, notri še ni kalivo ali pa zelo slabo kalivo. Pri kumarah isto, kumara ne, zelena kumara, tisto seme notri ne bo kalilo. Se pravi, mora v bistvu spremeniti barvo v rumeno barvo, čim bolje rumena, bolje zrela, boljše bo kalilo seme in dalj časa bo kalilo. Druga stvar, kar bi vas pa opozorila, tu zraven mogoče še bolj pomembno, ker to pa upam vsaj, da večina ljudi ve, je pa nekaj. Že prej sem rekla, rastlina da v seme toliko hrane, koliko tudi sama to sposobna narediti. Poli iz te logike že čisto normalno sledi, da dokler je rastlina mlada, se pravi prvi cvetovi, drugi cvetovi, dajo veliko bolj kalivo seme, pa veliko dalj časa kalivo seme, da tudi v slabših razmerah boljše kalivo seme, kot dajo potem zadnji cvetovi. Kar za to pomeni? Osnova, res osnova, to vam res svetujem, da to počnete, da boste veliko, veliko boljše seme imeli, je to, da puščamo prve cvetove za seme. Zdaj, pri nekaterih rastlinah to ni problem, ne velik problem nastane recimo pri fižolu, ker bi tisti prvi posebej stročji fižol je najbolj sladek, ne? Ampak ravno tisti stroki imajo veliko večjo možnost, da so zdravi, delajo sredi poletja še, če ko je še suho, druga stvar, da nimajo fižolarja, ker fižolar tudi v bistvu začne letati komaj takrat, pravi tistih ročkov, komaj takrat, ko začnejo se stroki ustvarjati, ne? Predno on leta, pa se prehranjuje, pa pari, gre prvi fižol že skozi, nima jajčec, na tem, ko zadnji fižoli zanesljivo ima jajčeca, če imamo fižolare na nivi, ne? Tretja stvar pa je recimo pri korenčku tipično, prvi cvet je izredno velik, precej večji od drugega, pa še bolj pa večji tisti ta zadnji cvetov. Če pri korenčku pri prvem semenu je tudi seme dvakrat večje, kot je pri zadnjih cvetovi. To pa tudi pomeni, da ima dvakrat več hrane, to tudi pomeni to, da vam bo tudi v slabših razmerah, predvsem pri prehladni zemlji, veliko boljše kalilo. Se pravi, tudi pri korenčku ne pobiramo kar vsega semena, ampak poberemo samo tistega prve cvetove, pa še druge, pa mogoče še ta druge. Se pravi, 5-6 cvetov, če želite imeti res dobro seme. Ne? Če pa vam je pač vseeno, kakšno imate, se da tudi presejati na koncu. Ne? Se pravi, pač tudi, ampak tudi tu bomo pol imeli velike težave, ker vas dobro poznam večina ljudi, ne? Da mu je žal vsega v kraj imeti, ker toliko pa smo šparovni Slovenci, ne? Da v bistvu, ko preseješ, pa vidiš, da imaš doli še semena, ki so še debela, se pravi, to bo pa še kalilo, pa daš nazaj zraven. Ne, tisto seme je drobno, to pomeni, da bo zelo slabo kalilo v slabih razmerah, pa kratek čas bo kalilo. In potem imate eno tako mešanico, ki kali 70%, če bi šel dal na kalilni test, po te 70% jih pride tako samo 60 ali pa 50 ven, zato ker se je še v zemlji kaj zgodilo, pa še ko pride ven, še pa zmanjka hrane, pa jih ostane 30, potem pa nimamo kalivosti, potem se pa jezimo, zakaj nimamo. Ne? Pa bom potem še pri enih slikah še nekaj povedla. Ne? Pravo, to pomeni pravočasno, če smo prepozni, imamo, nam ta glavno seme dol pade. Nam ta prvo seme, tisto najboljše seme pade dol, recimo pri solati je to primer, pri motovilcu pa še kje, ne. Sušenje in čiščenje semena. Treba je vedeti, da večina semena, ki ga vi poberete, zdaj ne bom rekla, da so izjeme, ampak jaz se v tem trenutku nobene izjeme ne spomnim, verjetno je kakšna. Ko mi seme poberemo, tudi če se nam zdi, da je zrelo suho, fižol recimo, še seme ni dovolj suho. Če vi hranite ne dovolj posušeno seme, da date že v tiste vrečice, kamorkoli v temen, hladen prostor, vam tisto seme začne lahko tudi gniti. Posebej, če še okuženo s čim. Ne spravi, običajno je treba seme po spravilu še sušiti, definitivno pa Bog ne daj, da bi ta naša pregovorna hitenje in ne vem, bližanje in iskanje bližnic vas premagalo, da bi šli sušiti na previsoki temperaturah. Ne? Temperature nad 40 stopinj Celzija, zato se vam tudi včasih zgodi, recimo, da je seme slabo kalivo, če sem prej rekla, če so velike vročine, ne? Ker lahko pride na nivi sami tudi nad 40, ne? Če je 35 že v zraku. Ne? Ko nam reče, da je bilo, ne vem, Maribor 35 stopinj, to je merjeno v senci, je zanesljivo bilo na rastlini 40 pa več. Ne? Če je rastlina pri tleh, je bilo več, dobro, vseeno. V glavnem,
Opozarjam vas, temperatura 40 stopinj je maksimalna, pri kateri sušimo seme. Treba je sušiti na vetru, na prezračenem prostoru, bolj ali manj v temi, ker če sušite v temi, potem bo seme začelo, bo šlo še bolj v grmanco. Se pravi, manjša možnost, da bo kakšna kalivost prišla takrat, ko ne bi bilo treba, oziroma da se bo porabljala hrana. Zakaj čiščenje semena? Tudi to je ena stopnja, ko je večina ljudi zdaj že preskočena. Jaz vem, da so včasih naše babice vzele eno semenico solate, ker solata navadno, ko dela seme, jo kar požanjamo, še dosušimo kar na semenici. Ne? In potem so imeli to navado, da so to shranile, pa kar tolkle po tleh s to rastlino, v bistvu na tak način sijale. Ja, ampak nekaj morate vedeti. Večinoma več bolezni, več glivic, več vsega je na plevca, manj je na samem semenu. In zdaj, če vi sušite, hranite vse skupaj s plevcami, vred, da ga ne očistite, potem vam bo, je večja možnost, da se vam bo okužilo s temi glivicami tudi seme. Ali pa boste dobesedno, ko boste sejali, boste bolezen sejali naprej. Zato je seme treba pošteno očistiti, preden ga damo hraniti, obenem pa ga moramo, koliko se da, očistiti, presejati, kakorkoli ločiti, kjer se le da, da se ponekod zgodi, da tudi seme plevelo zraven poberemo. Zdaj se pravim, če delamo to ročno, torej če delamo to na svojem vrtu, na svojem majhnem prostoru, ni tega semena, pravzaprav upam vsaj, da ni. Lahko se pa to zgodi, recimo, če delamo s kombajnom, če je to kakšna večja površina, ne? Jaz moram na vse opozoriti. In pa seveda shranjevanje semena, pridemo še na koncu do tega, ne? Obenem pa seveda nujno, pravilno rahlja, pač poskrbi, da se bo rastlina dobro počutila. Boljše se vam bo materinska rastlina počutila, se pravi, vse agrotehniške ukrepe, namakanje je zelo pomembno, namreč v semenu je tudi voda, ne? In to vodo pravzaprav sušenjem, ampak če ni te vode v semenu, potem dobimo tudi malo hrane. Se pravi, če je rastlina trpi sušo, bo hrane v semenu malo, seme se bo tudi močno poškodovalo, tudi predčasno bo dozorelo, kar spet pomeni premalo hrane, kot sem prej rekla, drobno seme, ne? In potem bodo spet problemi s kalivosti. Skratka, to sodi zraven, ne? Zdaj, način križanja, kakšne so te izolacije? Zdaj bom šla po posameznih nekje, ponekod bom več povedala, ponekod manj, ker vidim, da me čas že pošteno baše. V glavnem, kakšne so te razdalje, so predvsem odvisne od načina opraševanja. Ker govorimo o samoprašnih rastlinah, to pomeni, da se rastlina oplodi, opraši pravzaprav z lastnim cvetnim prahom. Tam so te razdalje lahko zelo kratke, tehnično jih ne bi bilo sploh potrebno imeti, praktično je pa dobro, da so razdalje, posebej, da ne pride do kakšnega nepotrebnega mešanja, no šta pol. Odvisno tudi od konfiguracije terena, govorimo tu je prašnica, namreč kaj lahko rečem, zdaj rekla na splošno, čeprav je male, so neke majhne razlike med rastlinskimi vrstami. Pri tu je prašnicah načeloma velja, da mora biti razdalje med dvema sortama iste vrste vsaj 150 metrov, po zakonodaji pa 600 metrov. Ampak vsaj 150 metrov bi moglo biti med dvema različnima bučama, da se prepričate, da se ne bodo križale med sabo. Vsaj 150 metrov mora biti, na primer, zanimivost, pa mislim, ne, nisem zdaj to noter dala slike, ker sem vedela, da nimam časa, ampak če boste brali mojo knjigo pa pogledali pri križnicah, boste videli, to mi je pa en gospod poslal, to ni moja slika, me vprašal, kaj je pa narobe z mojim kitajskim zeljem. Pa smo se pogovarjali, ker smo se po telefonu, je rekel, tako čudno korenino, malo debelo, ne? In potem smo pa rekel, je rekel, sem rekel, kako se bo do tega semena prišli, ne? Je rekel, jaz nič lani sem imel Kitajca, pa mi je zacvetelo, prezimilo, pa zacvetelo, pa sem ga kar pustil, pa si pobral to seme, ne? Veste, kaj se mi je zgodilo? Z repo sem mu je skrižal. Pol mi je poslal slike. V zemlji je imel tipično repo, sicer seveda ne več takega lepega korena, ne? Ker je le prišlo do genetike Kitajca. Kitajci, kitajsko zelje, sploh ni kitajsko zelje, mi mu rečemo pravilno je kitajski kapus in je genetsko bliže repi, kot je zelju, ne? No, to hočem reči, ne? Zdaj, če imamo mi ta teren bolj razgiban, da imamo hribe pa doline, potem je ta razdalja lahko krajša, neka ovira mora biti vmes, ne? Mi smo včasih celo konopljo ali po koruzo vmes sejali, da bi recimo ogradili, predvsem recimo, ko sem prej govorila o divjem korenju. Divjega korenja ne morete vsega skositi. Če imate, če ste hiša, ki je nekje blizu cvetočih travnikov, je divjega korenja poleti, proti drugi polovici poletja vedno veliki travniki. Drugače mimo grede, ne spet, če boste pobrali samo seme prvih cvetov, se pravi tisti cvetov, ko divje korenje še ni cvetelo, potem se tudi ne rabite s tem ubadati, ne? Če pa ne, pa dejansko se vam pride, vedno prihaja do križanja z divjim korenjem. In podobno velja po cikorji. Druga polovica poletja, če boste pogledali ob cestah, vse cveti cikorja. Isti plavi cvetovi, kot so na radiču. Radič se vam izredno rad in hitro skriža z divjo cikorjo. To pa pomeni, te seme radiča tako ni lahko predelovati. Skratka, v glavnem, to je odvisno. Zdaj,
Kakšne so pa lahko te izolacije? Ne, bom napisano časovna, mehanska, prostorska. Prostorska izolacija pomeni, koliko metrov stran. To je načeloma, to je najlažje, oziroma najbolj enostavno. Še bolj enostavno je, ampak težje pri nas v naših razmerah, posebej v vaših, teh razpravim bom rekla, v vrtičkarskih razmerah je pa časovno. To pomeni, da letos pridelujemo seme, buče, kokaido, ampak potem ne smemo imeti nobene druge kurbite pepo na vrtu. Se pravi, ne smemo imeti nobene okrasne buče. Vsaj 300 metrov stran ne bi smela biti ne okrasna buča, ne oljna buča, ne kakšna druga buča, ki ni muškatna. Muškatna buča je lahko, no mimo glede, upam, da veste, ne, pri bučah imamo tri različne vrste buč. Kokurbito pepo, teh je največ, tudi nekatere, ki jih mi rečemo muškatne, so me v to, ne, potem imamo kokurbito muskato, to so te klasične muškatne buče, sladke buče, ki zdržijo dolgo, ali pa zimske buče, in tudi rečejo, ker jih lahko imamo v kleti skoraj celo zimo, ne, pa imamo še kokurbito maksimo, to pa je po večini, mislim, da razne teh, ko so, ko mi rečemo Halloween buče, se pravi bolj okrasne, ki jih imamo za Halloween, drugi buč ni. Tako da tote Halloween buče komot lahko maste pole kakšne Hokkaido buče, pa se pole seme od Hokkaido pobirate, ne, ker med njimi pa zelo redko kdaj ali pa skoraj ne prihaja do križanja, ne. Za razliko recimo od paprik, paprika vsi veste, da je capsicum annuum, ne? Feferoni so klasični capsicum annuum, spravi feferoni je sam pač malo drugačen od bran in je, če se definitivno križa brez težav s papriko, čeprav paprika sodi med samo prašnice, ampak je samo 80% samo prašna. To spet pomeni, prvi plodovi običajno se križajo s svojim lastnim cvetnim prahom in ni problema, če to pustimo dolgo v poletje, pa potem čakamo na tiste zadnje plodove, da se obarvajo, pa poberemo seme, je pa velika verjetnost, da so se tudi skrižali. Tudi sorte med sabo, predvsem sorte med sabo, ampak že prej sem rekla, se izredno rade skrižajo za hudimi feferoni, ker je njen pragen je pravzaprav tudi hud, ostrinski gen, ne, ima tak kapsicin noter, ki je hud. No, v glavnem, med čili je pa recimo približno polovico sort čilijev je capsicum annuum, pol je pa še en kup enih capsicumov, nekateri se celo med sabo križajo, nekateri se ne, tu zdaj ne bom cele teorije, mislim, da je v moji knjigi vse neke stvari napisane, kjeri se med sabo lahko križajo, kjeri ne. Vsekakor se pa paprika lahko s čilijem skriža, ni pa nujno. Tako da, pa še nekaj, no, ko sem zdaj že pri te papriki pa pri čilijih, ne, ko še zdaj se pojavlja zelo pogosto vprašanje, če bom sedil čili na moj vrt, bom imel vse hudo, ne. Zdaj prej sem rekla, geni ne skače iz druge vrste, solata sigurno ne bo huda, pa paradižnik tudi ne bo oster, no, spravi, da ne bo peko, ne. Bo pa, ali se bo pa paprika postala huda ali pa ne bo, to je pa zdaj tako, načeloma. Prva stvar, kar je, v tistem letu, če se vsako leto kupi seme, pa se vsako leto seje novo seme, v tistem letu ne bo huda paprika. To vas že zdaj opozarjam, to me ne bo nišče prepričal, ko to jaz recimo dam nekaj, če bo bote pobrali seme te paprike, je pa več kot 60-70% možnosti, da bo postalo ostro. To pa ja, to je dan primerjavo, pa zdaj ne mi zameriti, pa jaz nisem noben rasist, ampak vseeno, ker to se mi zdi najbolj taka, če bo bela ženska spala z črnim moškim, ona ne bo postala črna zaradi tega. Se pravi, če poleg paprike raste čili, paprika ne bo postala zaradi tega ostra. Ne? Vsekakor je pa velikanska verjetnost, ali pa skoraj 100%, da bo pa otrok vse obarven. In to je isto, se pravi, potomec te paprike bo pa oster. Ne? Toliko mimo grede. No? Še, ja, poleg pa še, zdaj pa sem že šla naprej, mehanska izolacija, tu pa boste videli pol slike, se pravi, tu pa damo mreže, s tem, da je pol potrebno poskrbeti za oprašitev, ne? Ker pod mrežami ni opraševalcev, pod mrežami tudi vetra zelo malo, vedeti moramo, kaj oprašuje in potem na pravilni način to oprašiti, ne, in pa časovno, kot sem prej rekla, da vsako leto pač nekaj drugega, da vsako leto samo eno stvar razmnožujemo, zato so zelo dobre tudi skupine, takšne kot je recimo društvo Ajda, no ne zdokaj je tu, ali pa recimo najbolj taka znana skupina društvo, kakorkoli je Arche Noah, oziroma Noetova barka v Avstriji, ki zdaj sicer nima samo avstrijski, tam so si naredili eno ogromno skupino ljudi, ravno zato, da si potem, ne vem, nekdo se poseje več na Hokkaido buče, da pobere seme, druga si poseje več oljne buče, zmišljujem si, da se razumemo. Potem si pa izmenjajo to seme med sabo in pol si pa lahko pobere seme, zato da se to seme ohranja. Ne pa še na druge načine si jih skratka pomagajo. Ne? Te razdalje, sem že rekla, so odvisne, tu imate napisano nič metrov za žita, žita so čiste samo prašne, skoraj ni možnost tuje prašnice, ne, pri fižolu, čeprav fižol je čista tu samo prašnica, dejansko, ampak obstaja posebej v drugi polovici poletja ali pa pri zelo čudnem, predvsem vetrovnem
točnem, recimo, vremenu obstaja možnost tuje prašnice. Zato je zelo dobro, da imamo vsaj 5 metrov razlike. Ne? Pri nekaterih, recimo, kot je pa tale turški fižol, laški fižol, kostanjuk, keber, ne vem, kako mu vi rečete, tam pa bi mora biti 50. Ne? In pa, ko sem prej rekla, za tuje prašnice, nekje za to osnovno semec, to se vi ne obramete, 1000 metrov, drugače pa nekje od 300 do 500 metrov, do 600 metrov, to so strokovne želje, podlage, drugače pa okrog 150 metrov zadošča, recimo za naše razmere, posebej, če imamo vmes veliko drugih rastlin. Ne? Drugače, na kak način se lahko dela, ne recimo, bučke, upam, da to veste, bučke imajo ženske pa moške cvetove. Ne? Moški cvetovi so na dolgih pecli, pa malo večji, pa gledajo ven iz grma, ženski pa ima že takoj, ko še ni sploh, ne, to še ni oploditev, to je v bistvu plodnica, to ni bučka, to ni plod, ne, to, kar mi jemo, ampak je že kar mala bučkica. Ne. Zdaj, če želimo mi kaj nekaj svojega delati, recimo na tak način si tudi lahko predelate seme, tudi vi sami, no, morate vedeti, kaj delate. Da se cvetove zapremo, ne, to je cvet zaprt in se ne bo odprl, tu preševalci ne bojo mogli tujega cvetnega prahu prenesti in ko mi ocenimo, ko vemo, aha, danes je pa dan bučka, samo en dan plodna, prosto točno pravi dan trofit, ne, odpreš, preneseš cvetni prah vsaj iz 2-3 cvetov, moških cvetov, iz iste sorte, naneseš tak nežno celo, mislim, to navadno vzamemo kar prašnike, ne, ampak vseeno zelo nežno potapkaš, daš čim več cvetnega prahu, ga spraviš in cvet spet zapreš. Na tak način pa si lahko pridelaš seme. Vamo se sem prej že rekla, ne, to mora biti vsaj 20 rastlin, ki jih razmnožujemo naprej. No, mreže lahko naredimo, ne, to pogosto delajo, v te mreže navadno dajo muhe, ne čebele, ali pa moraš iti si vsaki drugi dan zjutraj, pa z čopičem kar preko vseh cvetov in pričebulaš vse čebulnice, ne, so zelo tečne, ker se pravi, vsak dan odpre samo nekaj cvetov. Prej moraš to kreni 14 dni, 3 tedne delati, da potem prideš do tega semena, ne, na tak način tu noter se lahko spustiš čebele, ko gre za eno brasiko. Se upravičujem, ne vem, zakaj me nakiha nisili. V glavnem, še en na svet, to mogoče najbolj velja za fižol ali pa za solato, recimo, ne, ampak ne bolj za fižol. Običajno imamo v žičnici pri visoki fižoli več različnih sort, ne. Če se le da, si sorte sadite, jaz rečem, v kvadratu, ne, se pravi tako, ne v vrsto, pa to ne pogosteje gremo po vrsto, ker pač imamo eno vrečko, gremo, dokler sadimo, začnemo drugo in tako naprej. Zakaj? Ker potem so tele zunanje, recimo pri samo prašnice, so pol tele zunanje rastline, čist dovolj dobra obramba pred neko tuje prašnostjo in pobiramo seme samo znotranjih rastlin. In že zdaprej sem vas opozorila pri fižolu, pustite, poglejte, poiščite najlepše ta prve stroke, pa s tem si bote še vzgojili bolj zgodno sorto, še mimo grede, ne. V bistvu gre za to, da dobite tam najboljše seme. Če se le da, delajte tako, no. Tudi na njivah, recimo, ne vem, če zdaj sem zmislila, pa bom rekla, če so 3 sorte pšenice ali pa 3 sorte nizkega fižola, ne vsako, bom rekla, eno nivico, ne razdeliti nivo na 3 dele, ampak se nivo na kvadrate razdelite. Jaz vem, da je težje sejati, to je meni čist jasno, da ne to misli, ker sem dovolj dolgo delala v praksi, ampak v bistvu boste na tak način podle tele notranje veliko boljše pa lažje pobirali seme oziroma bolj večja verjetnost je, da tu ne bodo kakega tuje prašnosti prišlo. No. Tudi pri korenčku isto velja, ne, če že ne gre drugačke, sem že prej rekla, ne boste se znebili tisti zunanjega divjega korenja, ker ga je preveč. Če ga imate v kvadratu posajano, pa se potem ne nasedate temu želji po, ne vem, velikanskem podelku, ki ga niti toliko ne rabiš, boste pobirali sam notranje seme, pol je velika verjetnost, da bo križanje še ni prišlo, ker vsaka žuželka, ki bo prišla z divjega korenja na vaše domače korenje, se bo običajno najprej sede na zunanje vrste, ne? In pol na notranje vrste že nosi cvetni prah iz teh zunanjih vrst. To je še eno takšno, to sem že rekla, kako vedeti, morate dobro je poznati, kaj se opraši s kom. V moji knjigi je to napisano, s kom je možno pride do nasprotnih križanj, pa ne zdo, ker je moja knjiga, ampak da vam povem, ker zdaj ni časa, da bi se s tem ukvarjali. Ne? Tu imate zdaj naštete samo prašne vrtnine, pa polščine tudi zraven, ne? Načeloma fižol, grah, mungo, to so načeloma samo prašne, medtem, ko sem prej rekla, laški fižol, že ni, ne vem, zakaj ni tu graha napisanega, paradižnik je skoraj 100% samo prašen, ampak tu imajo pa druge težave, ki danes ni solata, je pa tudi skoraj 100% spravi, paradižnik, solata, pa grah, pa fižol, pa bob, to so samo prašne vrtnine, vse ostalo so bolj ali manj tuje prašne, koliko tuje prašne, je pa tudi različno sorte, ne. Zdaj pa pogledajte, kaj se lahko zgodi, to sliko sem na pokazati, kaj se zgodi, če ne pazimo na to, da razmnožujemo dovolj veliko število rastlin. To je posevek varaždinskega zelja iz semena. Posevek 2 ali 3 leta potem, ko smo se osamosvobodili od Jugoslavije, namreč varaždinsko zelje
V tem trenutku, toliko mimo grede, Hrvaška sploh nima osnovnega semena varaždinskega zelja in ga tudi nišče ne dela. Osnovno seme varaždinskega zelja delata dve semenski hiši v Sloveniji. Jaz sem takrat delala na seminarni in seminarna je takrat tudi raznoževala varaždince na Hrvaškem. In so imeli tam pač pogodbo z enim inštitutom za osnovno seme, in proti koncu Jugoslavije si veste, da je bil kaos, da je bil nered, da ni se nič pametnega več počelo. In so očitno pač, ali so imeli premalo ljudi zaposlenih, ali kakorkoli, so raznoževali premajhno število rastlin v tem. In pol je bilo to zelje, še zdaj ni semenarna tako spucala, kot bi ga mogla, kot bi tistega varaždinca, zelo takole slike. To je naše slovensko varaždinsko zelje, ki zraste iz slovenskega semena, slikano na slovenski njivi iz slovenskega semena. Če vsi veste, ki ga poznate, veste, da zraste nekje, če je zdaj spet kamero iskala, ja, eno roko vidite, eno pa ne, tako malo ni, kot je zdaj kaže, ne, ampak zraste recimo nekje, ne vem, bom rekla, 2 do 3 kilska, mogoče 5 kilska glava, ker je zelo nabito. Medtem ko to zelje, ki ga bodo tu videli, to je pa slikan varaždinc na Hrvaškem iz njihovega lastnega domačega semena. Ta glava je več kot 2-krat večja od našega varaždinca. Samo pri njih pač ne moreš tega reči, da je to varaždinc, ker je to domače seme iz tistega področja. Ne. Hočem povedati, kaj so naredili samo s tem, ker so premajhno število rastlin v zadnjih letih križali in še zdaj semenarna ni tega tako spucala, kot bi mogla. Imamo že krasno seme, pravi varaždinci, če lahko rečem, so samo to, ne, mimo grede, tisti, ki to poznate, veste, pa se ni važno. Skratka, če križaš, če raznožuješ premalo število semen, kaj se zgodi pri križanju sorodstva? Vse veste, pridejo na dan tisti geni, ki so drugače skriti, letalni, ki lahko povzročajo bolezni, lahko povzročajo smrtnost, lahko povzročajo deformacije in podobne zadeve. Tako kot se je zgodilo, ne vem, na otoku, ko je bilo premalo ljudi, ki bi se raznoževali med sabo, Anglija, sami veste, in Bog mi pomagi, ampak Anglija ima zelo grde ljudi. Če tako gledate na splošno populacijo, v kakšni vasi, gorski vasi so imeli tudi veliko, ne vem, duševnih motenj in podobna zadeva. Zakaj tega ne bi bilo pri rastlinah? Kje to piše, da ni? Samo mi tega ne vidimo. Ne vidimo samo to na zem, kaj se je zgodilo. Kaj se pa naznotraj dogaja v takem križanem sorodstvu, pa praktično, ko opazimo, je pa že prepozno. Ne? Skratka, to sem že prej rekla, problem ta semenski ali pa nesemenski posevek predvsem je odbira problem. Gostote setve včasih je treba spremeniti, nekaj, ne vem, rastlina solata rabi malo prostora, ko jo mi jemo, ko pa začne semeniti, pa to 2-krat večja rastlina, če nima dovolj prostora, bo zbolela, rastne dobe, gnojenje ni popolnoma enako in podobne zadeve. Ne, najteže pa ta pozitivna pa negativna odbira, pa bomo šli to manj gnojimo z dušikom, vedno semenico nikoli ne damo toliko dušika, kot bi dali recimo zelju, ko mu ga damo za glavo, s tem, da zelje pač prezimi in ga tako prestavimo običajno na drugo mesto. Skratka, tudi gnojenje ni popolnoma isto, to si lahko to čas malo preberete, pa se pravim, PDF bo šel v knjižnico, če jo bo kdo želel, sem prepričana, ker vaše maile pa zdaj imamo, ker ste se mogli z njimi prijaviti, skratka, to je to. No in zdaj pa tipični primer, pozitivne pa negativne odbire. Ne? To je ta primer, kaj se je zgodilo na seminarni. Seminarne, takrat, ko sem jaz začela delati, v bistvu so se stranke zelo pritoževali, to so bili takrat še kmetje, ker takrat so še kmetje predelovali ljubljansko ledenko, ki je danes sploh ne predelujejo več, ne, da so tuje sorte boljše, ne, predvsem za naš merkator oziroma naše trgovce, ampak v glavnem, kakorkoli. So si želeli, da ne bi bilo tega rdečega listnega roba, zato ker so pol ljudje na tržnici rekli, da je to stara solata. Ne? Ampak ta rdeči listni rob, ko ga tu vidite, to je tipično opis ljubljanske ledenke nekoč nekdaj. Ne? In potem smo mi odbirali, ko smo v posevek šli, rastline, ki tega roba nimajo. Zdaj to so že take, ki ga dejansko nimajo, ampak dejansko so bilo običajno, da ga imajo manjšega, vidite, ena ima večjega, ena ga ima manjšega, ne? In v 5., 6. Generacijah smo prišli do ljubljanske ledenke brez rdečega listnega roba, krasna rastlina še zdaj. No, potem smo jo preimenovali v ledo, ampak kaj se je zgodilo? Mi več tega osnovnega semena nismo imeli. V bistvu sta leda pa ljubljanska ledenka, pa še brazilijanka iz določenih razlogov, da ne bom za tega še porabljala časa, postali pravzaprav isto. Čisto eno, kaj si kupil, vse se ti je isto ven zraslo. Ne? Seveda, potem, ko je postalo malo strožje, kar se tega tiče, se je pa začela iskati nazaj stara ljubljanska ledenka. In kaj smo naredili? V gensko banko se je šlo. Se pravi, šlo se je nazaj v gensko banko in se je tam poiskalo seme, ki je bilo shranjeno, ker je bila pač tam dolga leta na Kmetijskem inštitutu ena gospa, dr. Černetova, ki se je ogromno, ogromno ukvarjala s tem iskanjem domačega semena, raznoževanjem domačega semena, skratka s temi avtohtonimi sortami. Ampak tam so se pol te parcelce posejale, glejte, kaj dobiš,
iz semena, za katerega je tisti, ki ga je dal, rekel, da ima ljubljansko ledenko. Kakšne rastline se dobiš? In zdaj, kaj ti tu preostane? Prva stvar, negativna selekcija, zmečeš to ven, kar ne naredi glav. To je, to sploh ne razmišljaš. Ne, se pravim, pri solati je lažje, ker to poješ, ne, pa ne vržeš stran za našo šparovnost. Ne. Problem nastane, ko mečeš tam stran, ne vem, pri fižolu, pa kje, ko tisto več ni za jesti, ne, ko moraš kraj biti. Potem pa poiščeš rastline, ki naredijo lepe glave, to je recimo tale rastlina, zdaj, če ga iščeš z rdečim robom, si gotovo postiš, recimo tale ima rdeči rob, ne, pa se tu že skoraj neha, ne, pogreš še na sosednjo parcelco, viš, tale nima skoraj nič rdečega roba in tako naprej. Se pravi, to je negativna selekcija, da vržeš, smečeš, da ne bo cvetelo, da ni možnosti kakšne oprašitve, vse, kar ni naredilo glav. To je osnovno pravilo. Potem pa greš gledati tisto, kar iščeš, da malo manj dobre rastline poješ, recimo tole poješ, pa še kakšno takšno poješ, tele pa pustiš za seme. Ne? Avtomatsko pa tvoje oko bi to pojedlo, takoj vrezalo pa pojedlo, ker je lepa, ker je krasna, ker zgleda taka dobra glava, ne? Ali pa tole recimo, ki je še boljša, ker je dol zaprta, ne? Ker čim je rastlina dol zaprta, tako kot je ta solata, se pravi, da listi čist prekrivajo, je manjša možnost bolezni kot tukaj. Ne? Ampak je pa tak, da tale rastlina naredi manj semena, kot ga recimo naredi tale. Ne? Če to vse pustiš za seme, ali pa če nič ne gledaš, kaj se dogaja, pa pustiš, da tisto, kar ti je zacvetelo, pustiš za seme, tale rastlina, ki ne naredi glave, naredi skoraj dvakrat več semena kot tale, recimo, ki je tako zaprta. Zato, ker je pač semenica oziroma steblo rablo veliko moči, da je predrlo to glavo. Ne? Potem naredi veliko manj semena in pomeni, da imaš ti v roki dve tretjini genetike za nedelanje glav, pa eno tretjino genetike za delanje glav. Pa še naslednje leto to narediš, pa naslednjo, pa več nimaš glav. Ne, ampak solata je taki tipični primer, drugače to ne gre tako hitro. To je ta pri radiču, recimo prezimni radič. Že prej sem rekla, da je radič relativno težko seme predelati, ampak prezimnega ni težko. Ne? Iz tistega semena, ki ga kupiš, zelo pogosto dobiš to. Prej dobiš vmes nekaj zelenih rastlin, pa nekaj polzelenih, pa nekaj, ki naredi lepo glavico, pa nekaj, ki sploh ne bo nikoli naredilo glavice, nekaj, ki nakazuje glavico. Če to vse razmnožuješ, recimo, potem dobiš še vetro mineštro naslednje leto. Ne? Tu moraš najprej vse to zeleno absolutno v kraj pometati, pogledati, če tiste, zdaj odvisno, kaj iščeš. Če iščeš vrtnice, to, kar ima naš solkanski, potem tiste, ki imajo glavice, še poješ. Ne? Če pa iščeš glavice, pa pustiš tiste, ki najbolj, ki vse malo nakazujejo glavico in podobno. To je v bistvu, pustiš semeniti samo tisto, kar je dobro in slabo zmeče stran, to je negativna selekcija, tam, kjer pa je lahko, pa kjer je izvedljivo, pa poiščeš najboljše, pa samo najboljše razmnožuješ. Pravočasno spravilo semena, tipični primer motovilc. Motovilc ima seme, oziroma to pa moram priznati, da še jaz nisem vedela, ne, čeprav sem toliko leta, 30, pa še malo zraven delam v semenarstvu. V glavnem, to, kar mi pobiramo, pa rečemo, da je seme, to sploh ni seme, to je plod. Ampak to je dobro bolj za vašo informacijo, ker to vam nič ne pomaga pri vašem delu. Ampak mi je pa odgovor, zakaj se je to zgodilo v naravi. Plod, to, kar mi rečemo, seme motovilca ni pričvrščeno na noben način na čašico. Je samo položeno včasih, če mislim, da imam pol naprej, tu imam samo slika, malo slabše zgleda. V glavnem, tale čašica, ki je tu vidite, ne, to je seme samo položeno noter. In če ti čakaš, da bo seme postalo, da se bo tako obarvalo, ne, to je tipični primer, ko je ta gospa čakala, ker je mislila, da se more barva same semenice spremeniti, da je seme zrelo. Ne. Tukaj je ravno obratno, tu pobiramo na pol zrelo seme. Ne. Potem, kaj se ti zgodi, ta prvo seme, tisto, ko sem rekla, da je najboljše, je padlo že na tla. Če si ga pogledal, ga je bilo polno po tle. Se pravi, hitri nasvet pri motovilcu, takoj ko opazite prvo semenko na tle, dajte spode pod semenice. Ne vem, če imam sliko. Ja, tu imam mogoče čašičo semenka, se še malo boljše vidi. No. Ampak v glavnem, dajte spode pod te, bom rekla, posevek. Tu pri motovilcu je isti problem, ne? Da vedno pogledajte, zato pa bi, če ga imate posejane v vrste, je dosti boljše, kot če ga imate na poprek posejanega. Vedno pogledajte tiste največje rozete z najlepšimi listi, mogoče z bolj zdravimi, kakorkoli, tisto pustite za seme, tako kot vsega ne smete pustiti za seme, kar je na gredi ostalo. Ne? V glavnem, spodaj damo eno rjuho, porežemo čist pri tleh, zmečemo na tisto rjuho, zakaj na rjuho, zato da seme obdržimo, ne? In damo sušiti. In to seme bo pozorelo in bo tudi potem dobro kalilo. Pol ste dobili najboljše seme. Če počakate, da se ne vem kaj zgodi, potem pa v bistvu poberete samo te slabo seme. Podobno je pri čebuli, na tem steblu, na steblu čebula ste veste, da nima spodaj nič več listja, ampak v glavnem to steblo zelo hitro postane bolano. Ne? In potem ta bolezen, se ni problem to toliko za seme,
ker rastlina tako več ne črpa nobenih hranil, so že hranila tu gor, ne, samo seme še zori, ampak ko se to steblo tu, ker je bilo bolezen, se predere, pade po tleh in potem pa se bolezni začne. Se pravi, tudi pri čebuli pogledamo, ko se prve tele koški odprejo in vidimo, da je seme noter črno, pa še kakšnega takega mal manjšega sami odpremo, pa pogledamo, če seme se črno, poberemo, posušimo, dosušimo in ko sušimo, spucamo ven. Skratka, še nekaj takih primerov, zdaj ni več kaj dosti časa, ne. Prej sem že rekla, skrb za rastline, skrb za zdravje, tukaj ne šparajte, tudi v ekološki pridelavi uporabite kakšne pripravke, ki so seveda dovoljeni v ekološki pridelavi, čeprav so dragi, samo da bo rastlina, ali pa domače pripravke, kot so tu napisani, samo da bo rastlina zdrava. Če ni zdrava, vete, v takšnem stroku, to je strok, ne, mimo grede, ena taka lisa pomeni, da je vso seme okuženo, ne samo seme, ki je tukaj, ampak vso seme je okuženo in s tem si bolezen vlačeš naprej, podobno na fižolu in tako naprej. O spravilu v pravem času sem zdaj že nekaj povedla, prej sem že rekla slike od cikorja, ne, to je taki tipični primer, semenski posevek radiča, budilko sem si naštimala, pa tako uro skozi gledala, v glavnem tu zraven pa cvete cikorja, tu je 90% možnosti, da se bo nekaj radiča skrižalo s cikorjo, to pa pomeni, da tisti radič ne bo naredil glavs, ne bo naredil rozet, pa bo takšen zelen še vmes, ko ste ga prej videli. Korenje isto, sem že tudi prej rekla, sami travnike pri nas, če greš gledati v juli in tako naprej, skoro ni travnika, ne glede na to, ali je suh, ali je močvirn, ali je takšen ali drugačen, da ne bi divje korenje cvetelo. Ampak običajno takrat tile prvi koreni, cvetovi od korenja, pa ta drugi že imajo seme gor. Ne? Če delaš ti za sebe, greš ti cvetove, ročno pobereš, pa še druge ročno pobereš ostalo, pa ne nasedaš svoji lastni poželjivosti po ne vem kakvi veliki količini semena, ampak dobesedno zmeče stran. In potem si obdržiš najboljše seme. Ne? Prej sem že rekla, laški fižol je tujek, ne? Da se križa, je tuja prašnica in laški, turški fižol, to je ta s temi velikimi cvetovi, časi so rdeči, časi beli, ta lahko celo, bom rekla, poškoduje genetiko, predvsem stročjega fižola, ne, zrnatem niti ni tako hodo, kar pomeni, da bo potem ta stročji fižol postal nitet. Tako da, apsolutno, če imate tega v žičnici, nekaj, to je največji problem, je vedno žičnica, si dajte ga čim dlje v stran, če se le da, ali pa dajte enega na nivo, enega na vrt, ne vem, kaj imate tu, kakšni ljudje ste tukaj, ali pa če drugo ne delate v kvadratkih in naj bo tale turški laški fižol, po nekem kvadratku nekje, ostali pa tudi in potem ne pobirati mejnih rastlin semena, pa pobirate samo znotranjih rastlin seme. Ne? Kako sem prej rekla, tipični način, kako lahko plevel spraviš, recimo se te to vas ne zanima, mogoče pa koga, ne? Sortni poskus semena oziroma celo vegetacijski, to pomeni to, kar so ljudje kot seme dajali svojemu odkupovalcu, ne vsak vzorec posebej posejan, tu je valjda vsem jasno, da je plevel prišel z semenom, ne, to tipično se vidi, da pride tak način, ne, to pri bučah sem že povedla, toliko, da bo malo šla za sklad, skratka skladiščite, sem že vam rekla, hladno, suho pa temno, to so tri osnovne paradigme, hladno, suho, temno, če kupujete seme, če se le da imeti večina semena v originalno zaprti vrečici, skratka, poskušajte seme kupovati, ko da vsega porabite v tistem letu, ne zato, ker je seme v škatli cenejše kot seme v vrečici, ne vem, primer pri fižolu, kupi škatle, da bom 3 leta tisto seme sjel, ko 3. leto ste lahko že nezadovoljni, imate lahko že težave, ko sem rekla očiščeno že, semena nikoli ne shlanite v PVC vrečka, v PVC vrečka, torej v plastičnih vrečka. Lahko ga najboljša hramba je v papirju ali pa v blagu, v vrečicah iz blaga, definitivno se pa lahko hrani tudi v te kozarci za vlaganje, s tem, da vas tu pa opozarjam, ne, če ga date v steklenim kozarcu, ne, če ga date v kozarec za vlaganje, pogledajte drugi pa tretji dan, če so se nabrale kapljice, dobro pogledajte tudi mogoče s kakšno lupo, predvsem pa z očali, tisti, ki slabo vidite, če so se nabrale kakšne koli kapljice tudi na pokrovo, dajte seme ven pa ga še dosušite, ker še ni bilo dovolj suho. Potem ga pa apsolutno dajte v popolnoma temen prostor, to ne pomeni samo v, ne vem, zasenčen prostor, ne, pa pomeni v prostor, kjer svetloba praktično, da semena ne bo prišla. Če ga imate v omari, kjer je vsak dan odpirate, ker imate zraven še cukar, tam ne bo seme dobro shranjeno. Imajte ga v omari, kjer se bo čim manj odpirala, skratka, da bo čim manj svetlobe, vsaki žarek, ki pride, seme malo zbudi. In večkrat se to zgodi, slabše bo kalivost semena. To je to, kar se tiče tega. Tu imate še zdaj podatke, pa jih ne bom brala. Načeloma naj vam gre tako v glavo. Veliko seme ima običajno kalivost 4 do 5 let tako. Seme ima še več, ampak 4 do 5 let tako, da boste z njo zadovoljni. Manjše je seme,
krajši čas hvaljivosti. Bolj von ima seme, ker to pomeni eterična olja. Ne spravi motovilc smrdi, čebulnice recimo zelo smrdijo, tudi če gledate, so ful tako mastno to, ne toliko seme, bolj tisto semenje. Več je olja v samem semenu ali pa začimbnice recimo, ne imajo tako seme, krajši čas je kalivosti, zato ker olje, se olje pokvari, tisto olje, molekule, tiste maščobe se pokvarijo in potem tudi uničujejo kalivost. Skratka, ne moramo vsega semena hraniti enako dolgo. Ne, recimo papriko, paradižnik pa lahko brez skrbi tudi 10 let hranite, pa bo koliko toliko dobro kalilo. Ne. Lahko pa naredite domač kalilni test, tega nisem noter napisala, rada bi še 5 besed o sadika povedala, no. Več jih tako ne bom mogla povedati, da boste še dovolj časa imeli za vprašanje. V glavnem, v domači test kalivosti vzamete papirnato brisačo, čisto navadno papirnato brisačo, preganete 3x, 5x, 6x, vse vseeno, koliko krat, skratka, da dobite neko plast, kompletno celo brisačo zmočite pod pipo in pustite, da voda odteče. Ko pa tako mokro brisačo date na kakršni koli plitko podlago, krožnik, podstave kot rož, najboljše so kakšni krožniki, plastični ali kaj podobnega. Če govorimo o debelem semenu, kot je fižol, kot je grah, kot je koruza, lahko to celo nagubate, tako da bo okrog semena fižola še malo navzgor tega, na gubane zadeve, no, bom rekla, če pa drobno seme pa pustimo ravno, no, in potem, če preprosto tu gor razporedimo seme. Če delate za sebe kalilni test, seveda ni potrebno šteti. Če se to dela v laboratoriju, se prešteje 50 semen, 100 semen, odvisno o kateri rastlinski vrsti govorimo, da dobiš procent kalivosti, ne. In potem da jaz sama osebno ovijem to v folijo za živila, se pravi v prozorno folijo, zato da vidim, kaj se s semenom dogaja in date na toplo. Načeloma velja, da date na svetlo, zato ker ne veste, nekatere rastline so svetlo kalivke, to je spet še en poseben del te zgodbe, ki danes ni za njega časa. V glavnem date na svetlo, zato ker da ne veste, če imate opravka, vso seme na svetlem kali, medtem ko na temnem pa marsikatero, nekatere semenke ne kalijo, ne. In počakate, čakate 5 dni, če se po 5 dnevih semenom nič ne zgodi, lahko že začnete dvomiti, če je semenom vse v redu. Ampak skratka, kaj je dobro kalivo seme? Seme ima dobro, je kalivo, če se pojavi ta list, steblo pa korenina. Se pravi, ne samo ena, ampak vse tri stvari morajo biti, takrat je seme dobro kalivo. Če vam seme kali, kako dolgo bo kalilo, je odvisno od rastlinske vrste, ne? Ampak če vam bo kalilo vse vsaj približno enakomerno, da bo nekje v 4-5 dnevih vso seme pokazalo korenino, pa podobno, liste in podobno, pa imate še v redu seme. Če pa eno seme kali ta teden, drugo pa drugi teden, pa še nekatera še čez 2 tedna, to kalivost namreč preštejejo v laboratoriju, to je ta problem, o katerem sem prej govorila, potem vam to seme v slabih razmerah ne bo več kalilo, ker bo vam prišlo samo tisto seme, ki je prvo kalilo. Če ne enakomerno kali, imate lahko kar precej težav, tako da če ne gre za neko posebno seme, za neko seme, ki vam ga zmanjkuje, bi ga jaz zavrgla, pa rajši sejala bolj novo seme, pa bolj sveže seme. No. Zdaj bom jaz par stvari preskočila, še na hitro o sadikah. Ne. Zakaj delamo sadike, bi vam vse to lahko prepričala, zakaj? Slovenci smo pač navajeni, tradicionalno se skoraj vse stvari, razen paradižnika, paprike, jajčica, sejejo direktno. Ker smo tako navajeni, ker včasih nismo poznali sadik s koreninsko grudo in so se pravzaprav presajale samo rastline, ki so prenašale presajanje, kot je recimo solata, na primer, ne, ali pa še mogoče zelje. Še zelje se je včasih sejalo tudi direktno, ne. Ampak kaj dobimo s sadikom? Sadiko dobimo bolj zgoden pridelek, dobimo hitrejši pridelek, predvsem recimo kakšne visoke grede, kakšne manjše površine, kjer bi radi čim več pridelali. Tretja stvar, kar je veliko lažje, obvladamo plevele, zato ker ko damo sadiko, jo že praktično lahko okopljemo. Tudi nam vode, poraba vode, posebej poleti, je veliko manjša, ker ti sadiko zalivaš na neki mali multiplošči, na vrtu je pa to ogromna greda. Poleg tega je vmes ogromno zemlje, suhe zemlje, ki še bolj izhlapeva vodo, skratka tudi problem zalivanja. Veliko lažje zaliješ ti multiplošček, kot zaliješ celo gredo, ali pa manj vode porabiš, ali pa več, no, pa tudi manj vode izhlapi. Lahko tudi ravnavaš, pa imaš poleti sadike v senci, pomladi na soncu in podobno. Skratka, ogromno, ogromno prednosti ima sadika. Predvsem pa na vseh sadikah, brez izjeme, na vseh rastlinah, kjer delamo sadik, je iz sadike višji pridelek, kot je iz direktne setve. Tako da, zdaj, načeloma, nažalost, nimam dovolj časa, ker bom jaz kar tu ostala pa še glavne stvari povedala. Nažalost, pač gre, aha, ne, morala bom, mislim, mogla do tabel priti. V glavnem gre za to, da imaš veliko, veliko prednosti. Poleg tega, ko ti sadiko posadiš, je lahko takoj tla zastreš, okrog daš za stirko, prepreči si izhlapevanje vode, omogočiš večjo zračnost, da dež ne razbije, zbije zemlje,
predvsem pa plevelji, ne, ker jih lahko že takoj okopavaš. Ne. Skratka, sadika ima res veliko prednosti, tako da vam res svetujem, tudi ko imate, ali pa še nekaj, pa še manjša poraba semena je. To je pa mogoče pri domačem semenu zelo pomembno, ker ga običajno ne predelamo zelo veliko. Za sadike je poraba semena pri sadikah za isto površino dostakrat 1:10, običajno pa 1:5. Se pravi, petkrat več semena porabiš za direktno setev, kot porabiš za vzgojo sadik. Ne. Zdaj bom s to malo preskočila, tu imam puno stvari, zakaj je dobro, zakaj ni dobro. To je vse, kaj delamo. V glavnem, zdaj pa tak, ne, sadike pa delajte samo, če imate res dobre pogoje. Pa še mimo grede, okenska polica niso bili najbolj ugodni pogoji. Če imate rastlinjake, pa to čisto nekaj drugega. Predvsem rabi veliko svetlobe, rabi zmerno toploto, ne pretoplo, na pretoplem ne dobite dobre sadike, pa če se le da uravnavanje, da nihanje temperature med dnevom pa med nočjo ni veliko. To je ta glavna stvar. Zato je celo, bom rekla, toploto zahtevne rastline skoraj boljše kupiti, ker se ne porabimo, ne vem, 100 rastlin, recimo, ne, pa tiste toploto nezahtevne delati sam sadiko kot obratno. Delamo pa ravno obratno. Ne. To je tako čisto mimo grede, ker več ni časa. Zdaj, kako narediti sadiko s koreninsko grudo, čisto samo par primerov. Ne. Ena varianta je to tam, kjer ne presajamo, kjer ne pikiramo, kot so zelje, kot so solate ali pa celo kumare pa bučke. Izberemo ustrezno velik lonček, posejemo eno semenko na en lonček. Jaz mogoče, če imate svoje lastno seme ali pa če niste sigurni v kaljivost, po dve semenki, ampak je pol nujno eno rastlino odščipen. Druga varianta pa je recimo tudi pri čebuli, pa predvsem pri zeliščih, pa pri rožicah, kjer pa pravzaprav tako rabimo grme. Ne. Tam pa poseješ po več semenk na en lonček. Zato, da boš imel takoj že veliko rastlino, veliko sadiko. Ne. Tam ne gre za eno rastlino, gre za več rastlin, pa eno sadiko. Ne. Motovilc isto, posejemo dve do tri semenke, isto je pri fižolu, isto je pri grahu. Tu imate, da se lahko tudi motovilc dela iz sadik namreč. Ne. Se mi zdi škoda, da tega ne izkoriščamo, tujina skoraj večina motovilca že dela, skoraj večina, no, dela iz sadik. Ne. Špinača tudi delamo sadike, grah, fižol sem že prej omenila. Posebej recimo, grah bi zdaj mogel biti že posejan. Ampak včasih eni imate pretežko zemljo, eni imate še zmrznjeno zemljo, eni imate tak, kakorkoli, komod grah, brez problema delaš si sadiko, če delaš v malem lončku, kot je tu so mali lončki, se vidite, je po ena semenka na en lonček. Če vzameš tiste lončke za solato, meni se tisto zdi najbolj uporabno, ko so velikosti za solato, tam daš po tri semenke na en lonček, to pa res dejansko na kuhinjskem oknu nakališ, to bo zelo hitro kalilo, koliko imaš pa zunaj. Se ne rabiš, da graha več noter na toplo, ne? Samo da imaš neki prostor, kjer ga lahko vzgajaš, da boš potem že sadiko ven presadil, ker grah v vročem, dolgem dnevu in manj cveti in takoj postane bolan. Skratka, prej je posejan, boljši, višji in bolj zdrav pridelek dobite. To je samo tako uspod. Edino, kar ne moramo delati, sadik sta korenček pa peteršilj. Zakaj ne? Zato, ker v bistvu imata poseben način rasti. Takoj, ko ti poseješ semenko, ko pride seme ven, ne pridete dva tista dolga tanka lista, to veste. Ne? In na sredi se pol pojavi prvi pravi list in tisti, ki ste pozorni, pa ki hodite vsak dan spremljati, kaj se dogaja na vašem vrtu, ste ugotovili, da to pol traja navadno 14 dni, včasih celo 3 tedne, ko se sploh ne premakneta. Marsikdo misli, že da je kaj narobe, ne? Ampak sploh nič ni narobe. V bistvu v tistem času korenček, pa korenasti peteršilj požaneta korenino v tako tanko, dolgo korenino v kompletno globino, do kamer boste prišli. In če mi to damo v lonček, kaj se zgodi? To se zgodi, ne? Zdaj, Avstrijci so začeli že sadike tudi delati v takšnih lončkih, ne? Drugače pa dobiš to, kar sem jaz lani dobila, namerno sem to naredila, ampak se to ni nič narobe. Za recimo mojo porabo, ko imam male količine, so meni ti taki korenčki za mojo juho čisto zadovoljni, sem še celo vesela, da so taki majhni, ker jih pač celega noter vržem, pa samo dvakrat vrežem, pa je mir, ne. Ampak hočem povedati, edine rastline, pri katerih ne moramo delati sadik, so pravzaprav korenasti peteršilj pa korenček. Pri vseh ostalih delamo samo, potem recimo, če kupimo, ne vem, celi lonček, na primer, ne vem, drobnjaka ali pa čakaj, ki je to najbolj pogosto, tudi čebule, ampak predvsem mislim, da bolj te zelišča, ne, bolj pa ljudje v šparnosti kupijo sicer en lonček, ki je poln, o, to je pa velika sadika, pa raztrgajo. S tem si pa uničil vso dobro delo in vso prednost koreninske grude. Tako da delajte si sadike s koreninsko grudo, ni težko, tam, kjer pikiramo, pikirajmo, glejte, kakšna je razlika med pikirano pa med nepikirano sadiko, dobimo širši, gostejši, močnejši koreninski sistem, koreninski laski vsi nastajajo na tehle. Koreninski laski so tisti, ki črpajo hranila. Ne? Vodo črpa tudi mogoče glavna korenika, še hranila pa črpajo izključno koreninski laski.
Če imaš več korenjskih laskov, je rastlina sposobna več hrane najti in tudi več hrane počrpati, s tem je pa tudi večja, predvsem pa bolj odporna. Medtem ko nepikirana sadika pa vedno naredi dolgo glavno korenino, pa malo stranski, to pomeni manj laskov, tudi manj možnosti, da bo našla hranila. Tako da paradižnik, papriko, ne si delati bližnjice, tudi to so se zdaj ljudje iz nekega razloga zmislili, meni to ni jasno, kaj se mi gremo, zakaj mislimo, da smo bolj pametni od naše babice pa dedkov, ki so vse pikirali. Ampak ok, v redu, v glavnem paradižnik, papriko, jajčevec pikiramo, zato ker s tem vzgojimo in širši in globji koreninski sistem. Zdaj pikiramo jih pa globlje, kot so prerasli, zato ker imajo one sposobnost tudi na steblu narediti čez stranske korenine in s tem dobimo tudi globlji sistem, ne samo širši. Ne. To je to, da pikiramo. Ne. Spet ena tipična slovenska, bom rekla, ne vem, kaj bi temu rekla, čeprav to ljudje mislijo dobro, ko dajo tak slikce, ali to že lahko pikira, te pa dobiš po odgovor, ne, to je že taka mala rastlinca, pa še malo počakaj, pa taka rastlinca je Boga, pa ne vem, kaj še vse. To sploh ni res. V tej fazi, ko se klični listi postavijo v vodoravni položaj, v tej fazi je rastlinca začenja delati korenino. Isto kot pri korenčku, samo tukaj ni problem globine, ne? In to pomeni, da je polna hormonov, polna vseh snovi za to, da bo čim več korenin nastalo. In če mi v tem trenutku spikiramo, naredimo največji hazek in rastline sploh ne zmotimo. To je pa skrajni stadij, v katerem pikiramo, ko se pojavijo prvi pravi listi. Ker od tukaj naprej bo pa rastlina delala liste. To pa pomeni, da bo celotni svoj metabolizem, svoj presnovni sistem spremenila, da bo imela čim več encimov, hormonov za delanje listov in manj za korenine. In ko mi zdaj pikiramo, ali pa tu naprej, ne, da tu še ni problem, s tem jaz, pravzaprav izvzamemo veliko energije, ker ona mora spet celotni svoj metabolizem spremeniti. Ko mi spikiramo, ona mora delati korenine, ker se mora ukoreniniti. In potem ona veliko energije porabi za to in smo recimo najmanj kakšen teden dni izgubili pri zgodnosti, pri tem možnosti, kdaj bomo lahko presajali. Skratka, ne glede na to, ali govorimo o papriki, kot je tu, ali govorimo o paradižniku, ali pa govorimo o lobeli, ki ima take mečke, ko ven pride, ko kali skoraj kot en mah se skup zgleda. Ampak to je rožica, ne rožica, pa tako ne pikiramo ene po ene, ampak spulimo en šopek, pa spikiramo. Vse splača in se to naredi. Čeprav rekel, kdo zdaj še dela rožice, ampak tam, kjer je možno, to počnemo. Ne? Še na hitro za buče, kumare, tudi buče pa kumare, po številnih izsledkih, celo za oljno bučo so delali tu na FKB, na fakulteti v Mariboru, ekonomski izračun. Dejansko je ekonomski izračun, ne glede na to, da je sadika precej dražja od semena, ne? Precej večji strošek, če se narediš sadiko, je bil ekonomski izračun visoko pozitiven, če si delal oljno bučo iz semen, iz sadike. Je pa res, da to je ena stvar je teorija na papirju, druga stvar je pa, kje si boš 5000 sadik naredil, ne? To je pa druga stvar, recimo za eno njivo. Ampak hočem pa to reči posebej za vas, ko imate, ko verjetno ne govorimo o številu rastlin 10, 20 ali pa 100 ali pa 150, mislim, govorimo prej od 10, 20 pa 150, ne? Si lahko to pikiranje, to prednost pikiranja, ne toliko široke koreninske grude, bolj globe koreninske grude, naredite na en poseben način, mislim, da še manj ne nima. Ali pa, tako bom rekla, ravno obratno od tega, kar tu vidite, če solato sejete v lončke, kjer imajo še tak en centimeter, bom rekla, ker niste dovolj dobro zemlje skompaktirali, in se je potem, ko se je začela zalivati zemlja, se sedla, dobite peclje. Tale pecl ostane solati do konca življenja, ker je ne smete saditi globe, kot je rasla prej, ker bo vam začela gniti. Se pravi, v bistvu tale peclje je pa lahko vir problemov, če je veliko vetra. Ne? Pri kumari, bučki pa ravno to izkoriščamo. Se pravi, lončka ne napolnimo celega, ga napolnimo samo do polovice, posejemo, pustimo, da rastlina, zato ker nima dovolj svetlobe, zraste ven iz lončka, prve prave liste naredi ven iz lončka, potem pa zemljo dosujemo. To ne moramo narediti na tisočih sadikah, lahko pa naredimo tudi na stotih, če si vzamemo cajt. Ne? To je to. Zdaj, kaj je dobra korenina? Zdaj, mogoče bi vas samo na par stvari opomnila. Načeloma vsi mislimo, da je temna sadika dobra sadika. Ne? Jaz, pa če grem v trgovino ali pa vrtnarijo, pa vidim, da imajo vse paprike, sadike enake barve, jih ne kupim, ker to je znak, da je bila gnojena z dušikom. Če je gnojena z dušikom, ko mi ven presadimo, ima ona informacijo, da mora rasti, ne da mora delati korenine. V vsakem primeru pa rastlina, ko jo presadimo, mora najprej delati korenine. Vas opozarjam, paprika, ki ima svetle plodove, ima svetlejše liste. Se pravi, če imaš orohšari, malo svetlejše liste, kalifornijsko čudo, pa malo temnejše liste sadika, tu kupte. Tako ste lahko sigurni, da ni bilo pregnojeno z dušikom. Ne pa tam, kjer je vse temno, ker si mislite, da je šorohšari za nič. Ali pa tipični primer sadika ljubljanske ledenke. Sadika ljubljanske ledenke, bistre, dalmatinske ledenke, skratka tih naših domačih sort,
so vedno zelo slabega izgleda. Oni imajo pa nažalost en grdi sistem, ne vem zakaj. Zato, ker so bile časi puljene, ker so se puljene sadike delali, pa so bile vedno na gosto, pa so se tako navadile, da delajo prve liste zelo dolge, pa zelo tanke in tista sadika zgleda pretegnjena. Če ta list gre ven iz zemlje, če nima pecla, pa pol na višini, govorimo o dobri sadiki, to je primer ljubljanske ledenke. Medtem ko tele posebej džentile, ne, ampak tudi kakšne tuje tele sorte, pa v bistvu delajo že tisto zgoščeno, lepo, dobro sadiko, in potem ljudje rajši kupijo tuje sorte, zato ker se jim zdi, da je tista sadika ni v redu. Tista sadika je v redu. Glavno je, da ima sadika bele korenine, da ima čim manj, mora imeti zavite, ker če nima zavitih, je ne dobiš ven, ne, ampak da nima spode že pošteno naviti, če se le gre, bom par, da slim pokazal, gledajte, če je bila sadika sajena, delana v dobrem substratu, so korenine enakomerno porazdeljene po celi koreninski grudi. Bele, in to, gledajte, taka mala rastlinca pa šla brez problema ven. To je dober koreninski sistem. Italijani vas zelo radi farbajo, ne? Ali imajo zelo plitke, bom rekla, lončke, a zakaj, zato da šparajo po substratu, da imajo nižje stroške pridelave sadik, ki delajo to večje količine, ali če se vam zgodi, da se vam korenine nabere sem spode ali pa zgore, to tudi ni v redu. Kapol ni bilo nekaj v redu s substratom, ne? Dobro, ta šica še premajhna, ampak gledajte, nadzemni del je že zelo velik, ne? Nadzemni del je že primeren za presajanje, rastlina ima pa tak slabi korenski sistem. To spet pomeni, da je bilo nekaj narobe. Zdaj, najhujše so tele trikotne sadike, jaz rečem, ne, spet varčevanje pri substratu, če gledate, če bi bilo to 2x2 zemlje, to pomeni, ta rastlina je že zastarana. Če pogledate, tudi korenice so že rjave, čim so rjave, pomeni, da je že zmanjkalo hrane, pri solati to ni taki problem. Solato komot lahko kupite. Če imate pa pri zelju, pri cvetači, pri križnicah, najdete že malo rjavih, takih nerjavih, vijolčastih, spodnjih listov obarvanih, pa taka rastlina že zgubila na predelku. Ne? Če imate premale lončke, gledajte, kaj se zgodi pa preveliko sadiko. Ne? To je bilo spet šparanje s substratom, šparanje s prostorom, mali lončki, gledajte, kakšna je ta rastlina. Ta rastlina je tu ven, to je ven, tu ven spuljeno. Kaj za to pomeni? Mogla bi biti presajena, pa še nekaj se je zgodilo, ta je bila zanesljivo gnojena z dušikom, ker gledajte, korenin niti nima premočnih še, če te gledate, ne. Ampak zato, ker je bilo tu premalo prostora, mogoče tudi premalo svetlobe, ampak predvsem premalo prostora, je rastlina v borbi za svetlobo naredila steblo in ta rastlina ima tudi veliko možnosti, da bo pol kasneje zacvetela. Se pravi, če si delate sadike, si delate kvalitetne sadike, ko kupujete sadike, jaz osebno svetujem, da se gre v vrtnarije, ker vrtnarije sadik ne predstavljajo veliko, večkrat je predstavljena bolje v stresu, ne? Čeprav vedno pravimo, da sadika s koreninsko grudo ne doživi takega stresa, kot pa doživi puljena sadika, nekaj stresa je pa že samo predstavljanje. Zdaj, če se ta rastlina iz ene vrtnarije nekam pelje, pa se tam neki tisti trgovini še prelaga, sem pa tja, pa zaliva za pojdi vrit, dobiš zelo slabe sadike, ne? Dogovorimo trgovina. Vrtnarije v bistvu načeloma zelo malo predstavljajo, skratka, to je to. Jaz bom zdaj kar končala, čeprav imam, aha, edino še izbira substrata. Glejte, edino osnovno pravilo pri tem, katero zemljo izbrati, pravilno rečemo temu substrat. Ne delati sadik svoje zemlje. Zdaj mogoče bo ta gospa od ajde jezna na mene, kar bom zdaj rekla, ampak nekaj morate verjeti. Sorte, ki jih mi delamo sadike, ne glede na to, ali govorimo o roščah, ali govorimo o vrtnina, te sorte so zdaj že kar lepo število generacij, najmanj 30 let navajanje na to, da se sadika dela v substratu. Substrat je v bistvu en sam kompost, nekaj šote, pa nekaj dodatnih glin in drugega, to je pa pač pol skrivnost vsakega, ki to dela. Ne? In te sorte, sadika bo vam veliko boljša, veliko boljši koreninski sistem, bolj zdrav koreninski sistem naredila v substratu, kot bo naredila v zemlji. Žal, ker zemlja se zbija. Zemlja na vrtu se zbija, sami veste, da morate rahljati, da morate okopavati, ali pa kakorkoli temu rečemo, če se sadiki zbije zemlja, pri tisti korenina, ki sadika ne naredi, mlada rastlina ne naredi, nikoli več po zunaj ne bo naredila. Ona zunaj samo obnavlja, veča ta volumen, volumen osnovni se pa naredi že kot sadika. Tako da ne varčevati pri sadika, ne varčevati pri substrati, to so vse primeri slabega substrata, ker substrati, ki so poceni, so lahko zelo problematični za delanje sadike. Dognojevati vam pa odsvetujem, katerokoli sadiko, rajši malo prej, vedete, če boste manjše rastlino presadili, ne bo čist nič narobe na prosto, tudi če je mrzlo. Če je celo boljše, manjše rastline boljše prenašajo mraz, seveda mora biti pa utrjena, ne morate vi iz toplega rastlinjaka ali pa iz toplega kuhinskega okna ven na minus posaditi, pol vam bo tudi čebula zmrznila, ne. Tudi to se je že zgodilo, čeprav čebula ne zmrzne. Skratka, to je zdaj to, kar sem htela, ne vrčevati pri substratu, tu so pa še temperature, ja, zato sem te tabele vam htela pokazati. Ob vzniku, ja, nekje 20 do 25 stopinj, če je možno. Pri vzniku, pri kaljenju, poskušajte zagotoviti, ne ga dati v rastlinjak,
Ker rastlinjaku je podnevi zelo toplo, če ni ogrevan, po noči pa tudi, če ga ogrevate, ga sigurno 30 stopinj ogrevate, pa če ste šli danes v rastlinjak, je imel rastlinjak sigurno 30 pa več stopinj, ne. Pri vzniku razni izjemoma, kakšne rastline pa pri vrtninah je ne poznam nobene, pri roščah pa pri zališči pa so, naj bo temperatura podnevi pa po noči enaka. Koliko se le da enaka, bolj bo enaka, prej bo kalilo in bolj enakomerno in bolj pravilno bo kalilo seme. Drugače pa že pride do tistega, ko sem prej rekla, energija kalivosti nizka, bo kalilo do toliko dni prej kot tista, ki je bila dobra, pa imamo pa sadikami probleme, kdaj so za presajanje, kdaj so za pokiranje in tako naprej. Kasneje pa naj bo temperature nižje, zato da boste zgodili čvrsto, kompaktno sadiko, ne pa potegnjeno sadiko in to se zgodi na okni. To, potem, to je to, no, kar sem rekla, potem velikost sadike, ko jo presajamo. Tu imate še velikost lončka, ne? Zelo pomembno, mi presajamo vedno prevelike rastline. Že spet, kot starejši človek teže prenaša spremembe, starejši si, teže se preseliš, teže greš, ne vem, nekam drgam, teže že. Moj stric je zdaj v domu pokojnico, pa so ga med korono presadili v druge sobi, pa jim je skoraj vmrl. Toliko ni prenesel tega predstavljanja. Medtem, ko otrok od danes na jutri ga presališ čez morje, čez ne vem kam, pa v 2 tedni, 4 tedni bo spet imel nove prijatelje, pa se več ne bo spomnil, ki je preživel. In isto velja pri rastlinah. Manjša je rastlina, glavno je, da korenine prerastejo grudo, da jo ven iz tistega lončka potegnete, ne da bi tista gruda razpadla. Kakšen je nadzemni del, sploh ni pomembno, ko bo prišla v novo svežo zemljo, bo rastlina rasla naprej. To je mogoče to, zdaj pa bom jaz reči šla še nazaj, bom prenehala deliti, bom pogledala, najprej bom še pogledala, kakšno vprašanje so v četu, oziroma kaj je v četu, pa kaj je... Aha, jaz sem obljubila oni gospe, bom še njej najprej dala, zdaj predno bom odgovarjala na vprašanje, samo da moram zdaj se ugotoviti, kako tako. To je gospa Majda Hriberšek, je rekla, da bi vas tudi ona rada pozdravila, koliko sem razumela od gospe, da je društvo Ajda prispevalo že kar ogromno število semen v to gensko banko, oziroma v to knjižnico semena, zato se je tudi najlepše zahvaljuje, pa je rekla, da bi vam rada povedala par besed, jaz bom zdaj probala med vsemi, namreč prijavljeni vas je zdaj 119, jaz jo moram zdaj med 119 najti, da bo mi dala, da bo mi dovolila, aha, ta gospa Majda, zdaj imate, sem vam jaz dala, da lahko govorite, zdaj morate samo vi mikrofon še vklopiti. Spodaj levo, tako, evo. Je? Ja, izvolite, je, ja pa slišimo vas. Dobar dan, gospod Miša, najlepše hvala za vaše kot vedno izčrpno predavanje, kjer ste res veliko praktičnih nasvetov nam dali. Verjetno se bo kdo kar ustrašil pridelovati seme, ampak tudi vaša knjiga, ki sem jo prebrala, je zelo kvalitetna in je v pomoč ljudem. Bi jih pa samo povabila, ker vem, da niso samo naši člani, da je veliko drugih, bi jih povabila, da če koga zanima biodinamika, da se nam pridruži, 7. marca začnemo z začetnim tečajem iz biodinamike in bojo tam tudi še kakšne koristne nasvete zraven dobili. Vam pa se iskreno zahvaljujem, moj mail pa dobijo ali v knjižnici ali pa pri ID Posavje. Najlepša hvala še enkrat. Ne slišimo vas. Jaz sem tako navadil, ker sem se zdaj navadila na vseh sestankih, takoj ko neham govoriti mikrofon izklopiti, pa včasih pozabim vklopiti. Lepa vam hvala za vse, za to spodbudne besede. Jaz bi še vseeno rekla, ja, jaz sem zdaj veliko povedala, zato ker je veliko znanja zgubljenega, ampak naj vam povem, ko to enkrat začneš delati, pa malo po zimi si kaj brati, recimo se ne treba samo moje knjige, še kaj drugega. Pol ti to, gledajte, jaz zdaj že 20 let delam kot kmetijska svetovalka, pa teh osnovnih stvari še nisem pozabila, ti ostane, to hočem povedati. Pa še nekaj. Ko začneš seme pridelovati, se tako zaljubiš to seme, mi vsi seminari, ki smo, pa zdaj noben ga več ni v seminarni tistega, ko smo bili včasih, pa še zdaj ni noben od nas pozabil tega semena. To je ena taka posebna ljubezen, ki je nikoli ne pozabiš. Pa posebno veselje je, ko gledaš to seme, ko ti kali, še bolj, ko gledaš sadike, ali pa recimo bom rekla, vse meni osebno je tisto spomladansko zgoje sadik, tisto, kar pogrešam v tej svoji službi, pogrešam to, spomladansko to. Tako da ni težko seme predelati, ni pa lahko predelati vseh vrst semena, ki jih imamo, ki jih pravzaprav sejemo na vrtu. Tako da treba mogoče tudi dobro na začetku začeti s kakšnimi lažjimi fižovi, recimo relativno lahek, grah, če mu daš oporo, je tudi relativno lahek, sprej tam, kjer mi tudi jemo seme, tisto je lažje, najtežje pa predelati seme križnic.
Se pravi, zelje cvetače skoraj v Sloveniji gre, ampak je kar naporno. Brokoli je tudi recimo relativno enostaven. Skratka, mogoče začnite z tistimi lažjimi, pa potem nadaljujte, ko se boste že in zaljubili in malo spoznali, prepoznali, znali tudi vreme prepoznavati, pa potem nadaljevati tudi s težjimi vrstami. Ker seme se da pridelati, jaz pravim, da se da, ampak porabiš pa za Slovenijo, ki ima slabo vreme, kar se tega tiče, veliko, veliko znanja. Zato pa tisto, ko ljudje pravijo, zakaj se slovenske sorte pridelujejo v tujini seme, ne? Osnovno seme se je do zdaj vedno brez izjeme pridelovalo v Sloveniji, osnovno seme. Tisto pa je šlo v tujino, zato ker so ponekod boljše vremenske razmere za pridelovanje semena. V Italiji recimo veter cel čas piha z morja, to pomeni, da ni možnost, da bi veter prenašal okužbe in podobno, ne? Da bi, pravi, da bi prišel, da bi veter, ker veter tudi prenaša okužbe. Zdaj, če pride z morja, nima kaj prenesti, ne more uške prenesti, ne more nič prenesti. Ne? Ponekod so bolj take razmere, da je v bistvu bolj suh zrak, da ni visoke zračne vlage, tam je lažje pridelati seme kot tam, ko je pri nas, ko je včasih, veste, tu so stari kmetje rekli, jesenske megle so prinesle bolezen. Niso megle prinesle bolezen, ampak megle so ustvarile pogoje za bolezen, ker je bila visoka zračna vlaga in tako naprej. Tako da jaz vam res svetujem, lotite se pridelave semena, ne se pa tega lotiti na veliko, takoj na začetku, posebej, če do zdaj nisi nikoli nič podobnega delal. Definitivno se da. Tak, zdaj bom pa jaz še pogledala v peščence nanse, sem videla dve, a potem ne smem v vrtu skupaj posaditi tri. Ja, lahko se, glejte, ravno to sem prej rekla, jaz se opravičujem, ker hitro govorim, ampak že naprej sem vedela, da bom imela zelo časovne probleme, kar se tega tiče. Fižol je sam oprašen. To pomeni, da v bistvu se večina cvetov opraši že prej in tudi oplodi prej, preden se sploh cvet opre. Se pravi, tile razno razni oplojevalci, razen laškega, turškega, kakorkoli mu že rečete, fižola, v bistvu nimajo neke posebne vloge pri delu fižola na začetku rastne dobe. Ampak na koncu rastne dobe je pa lahko problem, ker se lahko pride že zaradi vetra, zaradi, ne vem, vlage in vsega do poškodb semena. Opraševalci so pa čisto vedno prisotni, sploh ti ta mali pa divji in lahko potem pride do križenja. Kar pomeni, če se le da, dajte visok fižol, sadite skupine, se pravi vse vrste, ne vem, ker ne vem, kakšen sistem vzgoje imate, vse vrste gor najprej ena sorta, pa druga sorta in tako naprej. Pol pa seme pobirajte iz tam, ne tam, ko sta dve različni sorti, se dotikata druga druge, kako bi rekla, sta skupaj, ne, ampak pobirajte znotraj. Pa pobirajte, vedno pojdite čez nasadko, vidite, zdaj je cvetel, pojdite gledati, kdaj so stroki, si odberite prve najlepše stroke. To vam svetujem, si jih označite s pisano vrvico, da vas ne bo zamikalo, da bi jih pobrali pa pojedli, ne posebej pri stročnem fižolu, pa tudi pri zrnatem, ker pol, ko je vse zrelo, ne ločite več, kaj je bilo v redu, kaj ni bilo v redu. Pa potem, ko pobirate seme, ko vidite, da je že suho, da je že zrelo, ne, se še vedno lahko odločite, pa tiste stroke, ki so močno bolani, ki imajo veliko tistih pek, ne pobrati. Drugač pa fižol, komot lahko. Ne, imate tudi več kot tri vrste, se navadno imajo več kot tri vrste. Edino, kar sem že prej rekla, tega laškega, turškega, mi mu rečemo kostanjevka ali pa keber, ne vem, ima različna imena po Sloveniji, še druga imena sem slišala, sem se jih nisem zapomnila. To je tisti, ki ima izredno velike, pogosto rdeče ali pa bele cvetove. No? Pa jemo ga, pa ogromno seme, zelo veliko seme, pa bolj ali manj ga jemo za zrnje. Mlado zrnje ali pa pozno ali pa suho zrnje. Tistega, če se le da, dajte kam drugam. Če pa ne, pa ko sem prej rekla, dajte ga nekam na rob, kot da bo ta prvi, pa od tistega, tiste par, tri, štiri rastline, ki so pol naprej od njega, ne pobirati semena. Druga stvar je pa, ne vem, zelje ali pa buče, sem že prej omenila, ne. Buč pa res ne morete imeti treh, štirih različnih, če želite seme pobirati, ker se vam bo zanesljivo skrižale. Ja, kaj je to narobe pri laškem fižolu? Točno to, kar sem prej rekla, laški fižol, turški fižol je tuja prašnica. In potem, če ne delamo, če pa tu pa res moramo prav odbirati, se pravi, iti ves čas posevek že od strokov naprej. Zdaj ne vem sicer, kaj je trdo, nekaj pri nas pa večina pri laškem fižolu pobira oziroma je suho zrno. Ne? Tisto je tako ali tako trdo, ga je treba namočiti. Prej je tršego kot recimo od našega klasičnega fižola. Samo je zelo veliko pa zelo dobro. Ima en poseben sladkast okus, dejansko zelo dobro. Ne? Drugače pa morate, kot sem prej rekla, iti čez nasadko gledati, tudi potem, ko seme pobirate, bodite malo pozorni, ker vedno najdete vmes malo manj trde. Če pa govorimo o strokih, načeloma laškega fižola se stročje ne je. Je se lahko zelo mlado, ampak tu je dejansko sigurno prišlo tudi do, bom rekla, medsebojne oprašitve, malo bolj trdih, pa malo manj trdih. Ne? Ja, to, kar pa ostane, pa namočiti ga je treba, ne?
Drugače pa je verjetno prišlo, se bojim, da je prišlo do, pač do tega, ker ni bilo odbrano, ne, ker nismo prav odbirali, je prišlo do kakšnih starih tipov, ker turški laški fižol je veliko manj odbran, ker se ni gojil včasih. Ne, to je malo novejša zadeva in je še veliko starega genetike noter in se vam je na žalost to zgodilo. Ali pa je bil presušen. Tudi to je prehitro sušen, bolj pravilno rečeno, pa mogoče prezgodaj pobran, ker če ga malenkost prezgodaj pobereš, da je seme zelo mehko, tako polno vode še eno, čeprav je že suho, ne, na videz, pa potem na hitro posušiš, potem utrdi. Lahko, ni nujno, lahko se je pa tudi to zgodilo. Vsem ga poskusite, ne samo skuhati, poskušajte ga sejati, pa potem pogledajte, kako boste seme pobirali, ga probaj, poberte te prve stroke, no. Ta boljše stroke za seme, ostalo pa potem puščate za nekaj tak vsega pobirati, ne pa nekaj pojesti, nekaj pa pol bo ostane za seme, ampak ga malo odbirati. To je zdaj to, kar je bilo v question and answers. Mislim, da sem to zdaj vse odgovorila. Zdaj pa grem še v chat gledati, kaj piše. Kako, zakaj se uporablja gozna praprot? Glejte, z gozne praproti se lahko dela pripravek za mislim, da en insekticid se dela za njega. To pogledajte v kakšni moji knjigi, ker tam, kjer imam recepte, se imam v tisti knjigi za varstvo rastlin, so recepti napisani, ali pa konc konca napišeš gozna, napišeš praprot pa rastline, pa običajno dobiš ta recept tudi na spletu s praproti, mogoče sicer ni. Predvsem pa, kar je gozna praprot, je odlična zastirka in čez gozno praprot za enkrat polži še ne grejo. Za enkrat tisti, ki jo uspejo uporabljati, je dovolj, je pa treba tudi malo dodajati pol tekom poletja, posebej, kadar je veliko dežuje, je dobro nekje neke suhe praprote med shranjene, pa kar takoj po dežju še to suho zraven dodati, ker čez mokro lahko grejo. Ne? To je to, kar jaz vem. Lahko, da še gospa od ajde ve še kaki drugi način. Jaz priznam, da teh njihovih pripravkov, kako se pa še njihovi pripravki delajo, ker to so pa še prav posebej, posebna znanost, ne znam, ne. Pol ena gospa se je nekaj samo se je gospa Anita se nam je zahvalila. Hvala lepa, gospa Anita. Ena gospa je samo se aha, por sem ga posejala. Zdaj gospa na, ali lahko prepikiram? Ja, lahko ga prepikirate, ni pa nujno. Mogoče izjema, prej sem govorila, da sadike s koreninsko grudo, da oziroma puljene sadike, da naj sploh ostanejo preteklost, ne? Da bi se delali tako setvenico, pa smo včasih tudi zelje posjali nekje eno vrsto, pa razsadili pri poru, pa pri čebuli, v bistvu lahko še vedno velja, da si jo posejete lahko na gosto, pa kar potem kar tako puljeno sadiko presadite in pri poru, jaz ga ne bi pikirala, bom rekla, zato, ker je to dodatno delo. Če ga pa imate pregostega, ker ne, če ste ga zdaj sjali, ga imate verjetno kje noter, ne, po ga pa vseeno rajši prepikirajte. Ampak mora imeti pa dva prava lista, ker por, čebula, česen, to so enokaličnice, spravi, najprej pride sam en list ven, ne, se vidi, kakšni pomočkani pa taki, ko bo ta dva lista pošteno štolc stala, se pravi, pošteno zrak se postavlja, da bo ta čvrsta, takrat ga lahko prepikirate. Ne ga pa pregloboko saditi. Se pravi, ne ga pregloboko pikirati, morate ga zelo plitko spikirati, zato se pravzaprav por ne pikira, ampak se v bistvu vzame tiste male luknjice, 240 recimo multiploščo ali pa luknje primera centimeter pa pol, 2 centimetra, pa se vsako poseje eno ali pa doma tudi dve semenki, pa se polkrat vkup posadite te dve semenke, ker dva pora vkup lahko tudi rastete. Tako da jaz ga ne bi pikirala. Zdaj v četu ne vidim nobenega vprašanja, jaz grem zdaj, samo tu, veste, to jaz tako tako veče, pa tudi nisem, grem pogledati, če so dva sta dvigila roko, bom probala te dve rokici najti, ker jih moram najti. Gospa Boža Maurič, ste vi misli kaj povedati, jaz bom zdaj dala allow to talk, pa če ste misli kaj povedati, lahko zdaj govorite, samo morate si pa mikrofon odpreti. Spodaj levo je mikrofon, če si ga odklikajte, če želite, vidim, da ste roko dvignili. No? Ne, hvala. Roka je po pomoti bila dvignjena. Ja, se vem, da se to včasih zgodi, samo zdaj pa še ta gospod. Se upravičujem. Ne, ni nobenega problema. Še gospod King Ivan, tam ima že od začetka to roko gor dvignjeno, tako da zdaj, če ve, kdo je to pod tem imenom, jaz sem mu zdaj tudi dovolila, da govori, pa lahko tudi še kdo drug želi, komod dvigen, spode imate tam napisano, eni imate raise hand, če imate malo moderne še zume, eni imate pa tam, mislim, da pri reaction piše, pa imate gor rokco. Če kdo hoče še kaj v živo vprašati,
Jaz bom videla, da ste mi roko dvignili, pa vas bom dala odgovorila, dovolila govoriti. Zdaj pa, gospod King Ivan, vam sem pa zdaj že dovolila, tako da si morate samo mikrofon spode levo, pa lahko poveste, če imate kako vprašanje. Ali pa tudi ne vprašanje, lahko tudi kako svojo izkušnjo, kakšno pripombo. Zdaj za enkrat drugih rok ne vidim. Tako da, gospa Anita se je tudi zahvalila, če ste videli v četu, vsem se vam je zahvalila za to, da ste bili tu prisotni, da ste poslušali. Vse vas vabi zdaj v knjižnico Poseme. Zdaj tak je, posnete, koliko smo se medve z gospod pogovarjali, bo na YouTube knjižnice. Jaz ga bom zdaj, danes mi ga bo posnela, jaz ga bom gospe poslala, verjetno bodo še rabili kakšen dan pa dva, ker se je pač avtomatsko snemalo vse od začetka do konca, ne? In je na začetku bilo kar veliko tišine, pa še kakšni pogovori, ki ne sodijo v taki posnetek, mislim, pač tehnični pogovori, da ne bo kdo mislil, kakšni čudni pogovori. V glavnem, ko ga bodo obdelali, koliko je gospa rekla, YouTube stran knjižnice poiščite, pa bo tam posnetek objavljen. Bom pa tudi PDF gospe poslala. Gospod King, ste zdaj misli vprašati? Ja, jaz se samo lepo zahvalim za vse. Jaz sam tudi, ker dosti semena predelujem za doma, za vrt, za nanivo, pa vse. In vem, kako je problem s korenjem, pa to ne, da moraš zelo paziti, ker se hiter skriža. Ne smeš imeti nikjer v bližin, da bi ti se cvetela, ne si bo zelena, ne si bo potršil, tu vse se hiter skriža. Ne. Ja, zelo najhoj, sem previden, moraš biti pri vsem. Ja, ja, najhoj je pa ta travniški divi koren, ne, ta je problematičen. No, jaz se vam lepo zahvaljujem. Roko sem pa tudi pomotoma dvignil. Hvala lepa. Pustite. Hvala vam. Ne, ste ni nič takega, samo se pravim, jaz sem na začetku, ko sem rokco vidim, ne rekla, da na koncu. Za vse. Hvala tudi vam, no, in pa no, nadaljujte, ne se meni, ko se vsi otroke naučite. Otroke naučite predelave semena. Ja, to vas... jih tudi vsi on se vas doskrat na univerzi za tretje življenjsko obdobje, ki ste bili, pa vse se spomnite. Se spomnim, ja. Te, jaz sem se veselila, da bom prišla v sevnico, da, zdaj, ko smo se z gospod pogovarjali, ne, ampak žal še ni takšni, niso še takšni pogoji, da bi bilo varno. Vas je tu zdaj prijavljeni bilo, mislim, da je bilo 120, jih je bilo največ v enem trenutku, to bi bilo malo hudo še vedno, ne, kot živo predavanje. Jaz moram tudi Majdi Hriberšek zahvaliti, ker smo tudi pri biodinamiki, ko ona tu vod. In vse, tako da najlepša hvala za vse. Sub, hvala tudi vam, no, za pohvalo. Tudi vsem, ki ste napisali ali v chat ali v question and answer, kjer ste napisali zahvale, da ne bom vsakega posebej se mu zahvaljevala. Ja, ena gospa, to pa bom še vseeno prebrala. Gospa je napisala, lansko leto sem uporabila za stirko z miskantus, za papriko, paradižnik, kaj svetujete? Definitivno, gledajte, če nimate dostopa do kakršnekoli domače zastirke, je miskantus vredo za stirka, tudi jaz sem ga moji mami kupila. Ma edino eno problem ima, ne? En problem je, da ga vedno, moja mama je bila namreč nezadovoljna, ker bi rada imela pometen vrt, kar sploh ni v redu, ampak pač se veste, kak je, čim starejši si težko spreminjaš mišljenje, ne? V glavnem veter ga je ful okrog nosen, to je zelo motlo, ne? Druga stvar pa je, to se morate vedno zavedati. Čim imate kakršno koli suho za stirko, ali je to slama, ali je to listje, ali je to v tem primeru miskantus, ta zadeva vedno tudi dodatno porablja dušik, ker za svoj razpad suha snov organska potrebuje dušik. Da, če imate v tleh, recimo, če je to biodinamična način pridelave ali pa tudi ekološki način pridelave, ni problema, ker je dušika za rastline dovolj pa za slamo oziroma miskant dovolj za razpadanje. Če pa nimate dovolj organske snovi, potem pa včasih boljše uporabiti svežo zastirko, to pomeni kar pokošeno travo, ki jo kosite, verjetno ima vsak kako zelenico okrog hiše, pa se tisto travo porablja kot zastirko. Ne? Najboljša zastirka pa mimo grede, ker v vaši kraji verjetno še soki kakšne ovce, najboljša zastirka za plodok je pa ovčja volna. Čist preprosto, zdaj bodo začeli počasi ovce strič, kolikor jaz vem,
Če poznate katerega kmeta, ko dobite to volno, samo razprostrite. Ne bom govorila, kak je debelini, ker je bolje debela, manj bo plevelov, ampak ni pa potrebe, ne? Ti kakšen plevel že še skuliš. Glavno je, ovčja volna je najboljši izolator, se pravi, zemlja pod njo ostaja najbolj hladna, zelo zadržuje vodo, ne veste, da se sama kar precej vode tudi napije, ko dežuje in potem to vodo počasi oddaja tudi rastlinam, ne samo zrak, ne. Skratka, ovčja volna se je izkazala kot ena najboljših zastirk. Pa preprosto je pol jeseni zakopljamo v tla in je drugo leto še gnojilo. Drugače pa je miskantus, če nimaš pač druge možnosti, čisto v redu. Seme sem sejala v čepke iz spominske mineralne volne ali lahko, ko bodo rastline dovolj velike, le zasujem zemljo brez pikiranja. Glejte, lahko vse sadike, ki jih mi zdaj v tem trenutku kupimo kot sadike v trgovinah, recimo iz večjih vrtnarij, so vse, to ni pikiranje, to je presajanje potem, ne. Tisti dober vpliv pikiranja, ko sem prej rekla, da v bistvu se malo koreninski sistemi precej bolj razširijo, bolj raznožijo, zato ker mi, ko mi spikiramo, vedno korenince malo ranimo in potem hoče narediti čim več korenin, da to zaceli. Ta dober vpliv zgubite, ampak vseeno lahko pa samo presadite, se pravi, večina teh sadik, ki se zdaj kupijo pri velikih vrtnarjih, je praktično presajena na tak način, kot ste vi naredili, se pravi, v majhni čepek sajana, potem pa samo stroj to avtomatsko presadi, ne prepikira v večji lonček, tako da lahko, ja. Zdaj zaenkrat ne vidim nobenega dodatnega vprašanja še. Ja, spravim še enkrat, hvala vsem za pohvale, ne, sem jih vedno vesela, vsak, tako kot vsak, no. Se mogoče upravičujem že naprej, ker jaz vem, da hitro govorim, ampak problem je v tem, ko jaz vem, da bi vam rada veliko stvari povedala, pa vem, da mi bo časa zmanjkalo, bolj že podzavestno še bolj začnem hiteti. Če si boste samo ti, no, kot sem prej rekla, eni gospe, zadeva je posneta in definitivno bo na YouTube kanalu knjižnice, to sva se z gospod pogovarjali, tako da bodo tam lahko še enkrat poslušali posnetke, pa osnovne stvari. Če si samo v glavo vbijaš, pozitivno, negativno odbira, dovolj veliko število rastlin, a ja, prej sem pa pozabila povedati, približno nekje strokovno, pa v vsej literaturi strokovni boste našli 60 rastlin. Izkustveno, to, ko sem se jaz z ljudmi pogovarjala, recimo tam v Varaždinu, ko delajo svoje zelje, ampak res pa pod to številko pa ne smete iti, je pa 15 do 20 rastlin, ki cveti. Vi ne rabite semena vseh pobrati, če imate dovolj manj. Ampak cvetelo, da se bo prihajalo do medsebojne oprašitve, pa mora biti vse 15 do 20 tuje prašnic, pa jaz osebno svetujem tudi 10 samo prašnic, zato da imate bolj, vseeno bolj pisan genetski material v roki, ker vsaka solata nima čisto iste genetike, tudi če so se zelo podobne, ne. To v moji knjigi, pa če boste šli gledati, boste pa za vsako rastlino imeli posebej napisano, koliko rastlini, ampak vse ni bistvenih odstopanj, no, pri korenčku je malo več, če se jaz prav spomnim, če bi želeli pač čisto natančno vedeti, ne. Ja, vse vam pravim, gospa, ni nobenega problema, kar se tiče sadik, s tem, da ne morete biti štorasti za pakiranje, ker to samo spoliš rastlinco ven, lahko se vzameš eno žličko, pa je kar žličko tako stran, recimo daš, ko imaš posijane, pa s prstom nabiš lukno, jaz delam vse s prstom, pa daš rastlinco noter, pa s prsti prigraniš, pa je to v redu, ampak dobro, skratka, vse sem rekla, ni nobene probleme. Gospod, neko vprašanje, glede česno malo, da ga jaz probam najti. En gospod je še nekaj česno vprašal, pa sem očitno to spregledala, to vprašanje, koga grem še enkrat gor gledati. Aha, če česen začne se dajle zeleniti, kaj z njim? Kaj se to pomeni? Spravi, da začne gnati listje. Vse to je normalno, tu ne moreš nič narediti. Edino, kar bi vas opozorila, samo pri vas, po mojem, še tega ni, mi smo ravno danes dopoldne, smo hodili po njiva, je česnova muha že zalegla jajčica, tudi tisti, ki veste, da imate težavo za česnovo muho, apsolutno najboljše, kar pokriti za česno. Lahko tudi nasujete zraven nekaj pepela, s tem, da vas opozarjam, pepela se lahko da največ 1 kila na 10 kvadratnih metrov na leto. Se pravi, ne zdaj nasuti cel kup, to hočem povedati, ne. Nasujte okrog rastlin, ne po celi gredi, okrog rastlin, okrog mogoče 10 centimetrov, toliko, da se bo skozi zemlja še videla, potem pa, ko bo dež spravka, to sigurno bo, pa spet dosujete zraven, ne. Ali pa sprem najboljše pa je pokrit, kar se tiče muhe, drugače pa zdaj česen bi bilo dobro okopati, ali pa oziroma okopati v sistemu, bom rekla, prerahljati zemljo, zrahljati, ker zdaj začeli delati korenine in zdaj dodelati nadzemne dele, pa zdaj
dognojit, če imamo kako varianto, ne? Zdaj, v ekološki pridelavi za dognojevanje nimate, v bistvu samo to okopavanje, že dognojevanje, lahko nasujete malo komposta zraven, samo ta kompost dela dolgotrajno, ne zdaj kratkotrajno. Drugač pa na vrtu, jaz pravim drugega, okopati ga, pa pokriti zdaj. Pa pokriti je nekje 3 tedne, ni treba, da je več časa pokriti, s tem, da če ima več kot 3 liste, če ima manj kot 3 liste, pa ga je tudi pokriti, ga je najboljše zdaj, no, ker muha praktično izbira rastline, ki imajo več kot 3 liste, da zaleže jajčica. To je te. Normalno pa, da je začel zdaj na novo liste gnjati, ker je pač tako toplo, ne, vem, da je nenormalno, kar se tiče časa, ki se mogoče to zdi nenormalno, ampak glede na toploto, ki je pa zdaj, pa glede na Valentinovo, svete sveti Valentin ima ključ od korenin, to pomeni, da rastline začnejo rasti, če je toplo, je česen zdaj začel rasti. Ja pa mislim, da spode še neki new message, samo malo ne pogledam. Kdaj lahko sadite čebulo, ki jaz bi rekla čim prej? Pri čebulji je čebul ček verjetno, ne, tako, če sejete, pa definitivno že zdaj, ne, bi jo lahko celo že januarja, če bi jo sejali za sadiko, za direktno setev pa recimo nekje v začetku marca, oziroma bi se zdaj dalo že sejati, ker je dovolj toplo, pa pokrit. Čebulček pa, jaz osebno sem pristaš temu, da se posadi čim prej, samo s tem, da zdaj mogoče še malo zgodaj, če imate debel čebulček. Če imate droben čebulček, pa ne. Če je debel, zakaj je malo zgodaj? Ker če je debel čebulček, lahko pol več cvetov naredi, ne? Ker če čebula gre skozi določeno količino nizki temperatur za cveti, ne? Tako da debelega dajte posebej, ločite ga tistega, ki ima premer nad 25 mm, od tistega, ki ima manjši premer, tistega, ki ima premer pod 25 mm, spravi 2 cm pa pol, tistega sadite na redko, tako za debelo, za normalno čebulo, tistega debelega pa na gosto za mlado čebulo. Pa ga lahko že zdaj posadite. Čebulna muha pa pridela škodo, pa prva zvrtalka šele v aprilu. Se pravi, čebulo pa pokrijemo šele nekje takrat, ko začnejo višnje pa češnje cveteti, tako malo pred tem pokrijemo, ne? Zakaj pa zdaj sedi? Zato, ker zdaj, dokler je zemlja mrzla, dokler je dan kratek, naredi čebula koreninski sistem in to je bolj bistveno na začetku rasti rastline, da naredi čim več korenin. Čim se dan začne daljšati, pa se temperature dvignejo, začne močno delati listje in takrat neha delati korenine. Koliko jih ima narejenih, toliko jih ima narejenih. Ko se pa še bolj se greje, ko gre temperature nad 25 stopin, pa neha tudi listje delati. Če ima listov 5, ali pa če jih ima 12, 15, koliko ti da genetika, ne? In če je malo listo, je tudi, pa malo korenin je nizek pridelek. Zato je boljše čim prej posaditi, da se vmrzne pa v kratkem dnevu dobro v korenini, da naredi čim več listov, pa da potem, ko je suho pa vroče, že polni čebulo, skratka, da pol nastane velika čebula, no? Drugače pa, v bistvu, pa lahko sadite tudi do sredine maja še. Sam, če imaš smolo, pa potem zelo vroče že juni, čist poletni, potem praktično nimaš pridelka. Čeprav zdaj zadnjih 10 let to ni bilo, zadnjih 10 let smo imeli lepo hladne junije, pa hladne maje in je to šlo skozi, se pa zna še vedno zgoditi, da se bo kdaj vrnil na tiste stare čase, ko bi že maj zelo topo, pa pravzaprav vroč, pa tudi junij potem že vroč, ne. Zdaj gledati, zdaj pri, tu še tu ni vidim več nobenega vprašanja, tako da, če še ima kdo karkoli da vprašati, ni nobenega problema, vi kar vprašajte. Če pa ni nobenega vprašanja, bi se pa vam v svojem imenu, pa predvsem v imenu knjižnice Sevnice in gospe Anite zahvalila, da ste bili prisotni, zelo sem vesela, takšnega števila nisem navajena, namreč v mali prostor bi šlo težko toliko ljudi, pa verjetno marsikdo tudi iz katerih drugih krajev, ki je lahko na Zoomu poslušal, ne bi pa mogel priti v knjižnico. Hvala vam lepo vsem. Upam, da se še kje kdaj kje slišimo, na kakšnem drugem predavanju vidimo, da nam bo ta korona dala mir. Pa da boste veliko semena predelali, veliko semena so tudi sposobni, pa se še kaj slišimo. Lahko noč vsem. Lahko noč, hvala. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč. Lahko noč.